trojke, ma kje ste vsi? Dragi poljanski kavčarji, učitelji, dijaki, prijatelji, z našimi poljanami povezani. Poljanski kavč prihaja v eter, šeraj ga naprej, da ga ulovi svež veter. Spremljaj, všečkaj, bleferaj, komentiraj, pohvali, razdeli, naroči se, ne seri. Kavč, poljanski kavč. Kavč, poljanski kavč. Ojke, ojke, radovedni ljubitelji kavča. Moje ime je Uroš Bizil, vi ste pa spet dobrodošli v novi epizodi naših pogovorov. Hvala, ker nas gledate, poslušate, spremljate, lajkate, všečkate in delite. Danes gostimo Radgončana oziroma naturaliziranega Ljubljančana, odličnega poznavalca Nemčije, njene kulture, znamenitosti in značilnosti, radovednega kulinaričnega raziskovalca in konzumerja žlahtne kapljice, nekdanjega dolgolasca, ljubitelja rock, grunge in pop glasbe, nadvse uspešnega učenca, dijaka in študenta, ustrajnega ljubitelja potovanj, krajših oddihov in uživaško-hedonističnega sloga življenja, ljubitelja fotografij, selfijev in redno ažurnega delilca svojih doživetij na socialnem omrežju Facebook, zagriženega redoljuba, natančno zahtevnega in strogega razrednika, korektnega pravičnika in avtoriteti predanega lingvista. Avtorja nemško-slovenskega slovarja, mojega sodelavca ter zelo straho spoštovanega profesorja. Dragi moji, z nami na kavču Robert Bamfi. Guten Tag. Guten Tag, wie geht es? Wie geht? Okay. Preskočila. To je vsa moja nemščina. To je vsa tvoja nemščina. Okay. Dobro. Ej, ne vem, a se lahko veselim tega pogovora ali mi mora biti bolj strah? Jaz bi tebi isto vprašanje postavil. A se jaz lahko veselim, ali mi mora biti lahko strah? Lahko se veseliš. Lahko se, super. Lahko se veseliva oba. Veseliš. Lej, upam, da bova zanimiva, da bova direktna, poslušljiva, da bova sproščena, zabavna. In to bi bilo nekako to. Sva redi? Absolutno. Ajde, kar začnimo s poljanami. Prele sem zvedel, da poučuješ na poljanah že več kot 30 let. Drugo leto bo 30 let. Drugo leto bo 30 let, to je dolga doba. Kako se je začel, da si prišel? A je to bilo kakšno naključje, sreča, zveze in poznanstva, nadomeščanje? Kako je bilo? V bistvu je bilo res eno naključje. Nikoli nisem razmišljal, niti že v času študija, še ne pravzaprav, da bi jaz sploh bil učitelj kdaj. In potem sem pa v četrtem letniku, se pravi pred diplomo, sem nekako začel z poučevanjem odraslih na tečajih. Otrok ne, odraslih. Sem imel eno skupino in to se spomnim, da je bila prva skupina, so bili neki direktori Kompasa, zaposlenega v neke jezikovne šole. Preko jezikovne šole, tako, ampak sem hodil na Kompas, ne, na njihovo to, na njihov sedež, na agencijo. In me to nekako, tam so bili začetniki vsi, ne, in res, koliko si omenil, dolgolasec, svak se pride, ne, malo me je bilo tako, kako bodo oni to zdaj sploh sprejeli, ne, nekoga, a bo zdaj to avtoriteta, a te resno jemljajo ali ne. In pol mi je nekako bilo zelo všeč to. Ne? In sem pol se še eno skupino, vem, da sem dobro pri na tisti jezikovni šoli in pol se je to nekako začelo, pač, ko upišeš absolventa, imaš več cajta, dela sem diplomo. In mi je to nekako začelo zelo ugajati, ne? In mi je dajalo tista povratna informacija, tečajniko zabavno je bilo, skratka nekoga nekaj naučiti. Ne? In pa sem rekel, ok, pa mogoče bo pa to to. Ne? Pa bi šel mogoče res, res, da sem prej že vse te pedagoške predmete naredil, ker so pač vsi na filu faksu te pedagoške predmete zbrali, pa sem se rekel, jaz bom pa tudi, ne? Pa nisem razmišljal, kaj bom, a bom prevajal, a bom šel kakšne čist druge vode. No in pol sem v bistvu to, te pedagoške predmete že imel, začel sem učiti tele tečaje, majhne skupine, bilo je krasno, zabavno. In potem nekega dne stojimo v Rožni dolini v vrsti za kosilo, v menzi. In je imel v Rožni dolini se pravi... V študentski domovi. Študentski dom, okay, tako, tam, ja. Kaj je bila ta menza, oziroma še je. In pol je bila vrsta, to so ti bili tisti boni pa te scene, skratka, in čakamo na vrsto, da dobimo kosilo, je imel en kolega časopis Delo. In se rekel, daj mi polovico dela, da vidim, ne, da se malce kratkočasim, ne, kaj če kaj pač malo prebereš. Med tem, ko čakam vrsti. Med tem, ko čakam vrsti na kosilo. In so bili tam oglasi.
In je gimnazija Poljane iskala za eno leto nadomeščanje na porodniškem, za porodniški dopust za učitelja nemščine. In jaz to preberem in pa neki, pa mogoče celo kdo omenil, pa daj se prijavi za foro, nisem imel še niti diplome, ni česar. Ne. Pa se tako ne ve, mogoče pa bi. Ne, mogoče bi se pa prijavil, pa vidim, kako to spozgleda, da greš na prvi nek ta intervju za službo, ne, pa te zadeve. Skratka, čez dva tedna oni mene pokličejo, ravnatelj me pokliče na razgovor, ne vem, koliko je bilo kandidatov, pojma nimam. To še ni bil Končana, ne? Ne, to je bil Pluško. Pluško, ja. Ja, to je bil Pluško in v tej komisiji je sedela potem tudi pri razgovoru kolegica Marjeta Sreš, ki je tudi poučevala nemščino pri nas. In potem razgovor, oči s kratkem, jaz sem pač povedal to, kar sem imel zapovedati, ne, to, kar so me pač vprašali in sem rekel, dobro, to je to. Ne. In me potem pokliče čez dva dni ravnatelj in pravi, mi smo se odločili za vas. In ne. To je to. Ja, in potem je Marjeta post festum povedala v bistvu, da so nekako na faks preverali, ne, malce pozanimali verjetno o meni, ne. In so me očitno tam priporočali, ker sem tudi na didaktiki delal diplomsko nalogo. In sem začel poučevati. Evo, 1. septembra leta 95 sem šel v razred. No, ampak te prvi dnevi na gimnaziji Poljane, tvojega poučevanja, niso bili čisto zelo lahkotni, bil si kar živčen, želel si vzpostaviti čim boljši odnos, narediti dober vtis na dijake, pač nek nov job, neko novo okolje in to. Se spomniš mogoče teh feelingov, teh občutkov? Da bi bil mogoče imel malo treme ali ja. Pa negotovost ali pa da si pač nimaš toliko izkušen. Absolutno, nimaš izkušen. V bistvu četrti letniki so bili takrat, ti dijaki so bili mlajši od mene, ne vem, 7-8 let, ja, tazga, ja. Ne. Pa tudi pač imaš nek svoj imidž, takrat študentski, ne, in sem se mogoče celo malce bal, bi zdaj tako rekel za nazaj, ne, kako bodo oni mene speli, a te bodo resno vzeli, ne. Jaz pač, če sem pač tle, hočem, da naredim svojo delo, ne, za katero sem pač poslan sem in za katero sem plačan in to je, da naučim čim boljše dijake govoriti nemško. Ne. In po prvem letu nekako, sem mislil se, to je sam nadomeščanje, eno leto, ne, pač neka izkušnja, no in potem se je ta stvar celo tako obrnila, da sem lahko še ostal, ne, da je pač ta kolegica šla neko drugo službo, skratka delovno mesto se je sprostilo za nedoločen čas za učitelja nemščine. Prej si mi omenil, da nisi načrtoval, da bi poučeval nemščino, torej v kakšnem filmu si bil takrat, kaj boš delal v življenju recimo, ne? Takrat je bil tak film, da sem jaz v bistvu takoj po diplomi, septembra sem začel poučevati na Poljanah, decembra sem pa diplomiral. In potem je naslednja stvar, seveda kaj naprej. Ne? Jaz sem imel vedno neke take karierne izzive pred sabo, ne? Zmeraj sem hotel nekaj več, nekaj naprimer, boljšega. Naprimer, ekonomija in biznis in jeziki. Podatke imam to, da si tudi magistriral na ekonomiji, to me je zelo presenetil. A si magistriral po filozofski fakulteti ali pred ali med? Po. Glih tistega leta, ko sem prvo leto bil na Poljanah, sem pisal magisterij na ekonomiji, se pravi po diplomi svoj, se pravi naslednje leto 96, torej, ne, ali pa mogoče 97, po moje 96. Sem opisal magisterski program na ekonomski fakulteti v Ljubljani, smer turizem. Okay. Ja. To je bila smer turizem, se pravi prvi letnik so bili ti čist splošni ekonomski predmeti, ne, to je bil kar Švic pa delo, ne, ker to je bilo meni nekaj čist novega, ne, jaz nisem imel pojma o mikroekonomiji, makroekonomiji in teh raznih vedah, ne, to je bilo vse, seveda, ker smo z ekonomisti imeli predavanja, ne, in je bilo kar zahtevno, v drugem letniku so bili pa sami turistični predmeti, ne, so bili to tuji predavatelji, recimo zagrebške, se spomnim, univerze in je bilo zelo fajn, ne, tako da sem vse izpite naredil, 12 izpitov je bilo za narediti. Potem sem pa začel pisati magistersko nalogo. Pred koncem magistrske naloge sem se jaz nekako odločil, da pa je meni v šoli prelepo. Si se prav odločil. Prav sem se odločil definitivno. Definitivno sem se prav odločil, ker nekako sem videl, glej, vse so bile, kakšni razpisi so bili takrat, ne. Mislim, kdo bo zdaj vzel, jaz sem razmišljal, kdo bo vzel enega mladega 30-letnega magistra ekonomije z znanstvenim nazivom, ki nima enega dneva delovnih izkušenj na tem področju. Ne. Vendar zna nemško. Vendar zna nemško, pa še kakšne jezike. Ne. To mi je bil vedno nekak želja, ne, da bi šel v to. Ne.
Posi pa, ne vem, nekako se najdeš med temi dijaki, najdeš se v tej sredini, najdeš se v šolstvu, v tem sistemu. Skratka, meni je bilo že od začetka super poučevati in mi je še danes. In si nisem predstavljal, ne vem, a bom jaz res celo življenje hodil v obleki pa v kravati v službo, a ne bom imel 2 meseca skoraj počitnic po let, ne hvala. In sem, sem prenehal sploh z nekimi idejami za naprej v moji ekonomski karieri. Znano je, da velaš za zelo zahtevnega profesorja nemščine. Kakšno je pa tvoje mnenje o tem? Da si zahteven, nisi zahteven, si kakšno je tvoje mnenje o tem? Jaz sem zelo zahteven. Jaz ogromno zahtevam od dijako, jaz verjetno zahtevam od dijako več, ker pa na kakšni drugi šoli, to je definitivno. Ogromno hočem od njih, pa ogromno jim dam. In tukaj se najdemo. To je moja ta filozofija. Jaz dam vam ogromno, hočem pa tudi ogromno nazaj. In ta deal je znan. Ta deal je znan. Ta deal se mi zmenimo v prvem letniku. Pravila igre so postavljena, lejte, delamo spoti, to je jezik. Ne? To je, dobro, to je zdaj spet ena druga tema, kako prepričati pa prisili dijake, da sproti delajo, ker ne delajo. Ne? In to je problem pri jeziku. Ampak ja, zahtevnost je pa visoka. Je. No, opis tvojih dijakov gre nekako tako, da si avtoriteta, da na urah je red, strahospoštovanje, zahtevnost, strogost, natančnost, disciplina, tudi velike tega brezmejnega ega. Ne? Hkrati pa tudi mnenje, da si odličen profesor, da si vsako leto boljši, ko se te navadijo in da v bistvu si predstavnik ordunga in discipline, ampak da na koncu se pa pač razidete kot prijatelji, sproščeno in tako ne. Sam si omenil, da veliko zahtevaš, si strok in to, in tudi veliko daš, skratka iz blata nekako izdeluješ lahko zlato in diamante. Ne? No, se lahko gledava rezultate od zadnjih hajovcev, ki si jih imel. Si imel, ne vem, 12... 11 je bilo zlatih maturantov in... od tega je bila ena diamantna. No, to evo, ja. Delaš zlato in diamante. Upam. To je en tak dober občutek, po 4 letih imaš en tak rezultat. Pa zdaj, pa meni nikoli niso rezultati, pa te številke, pa te ocene najbolj pomembni. Ne? Meni je pomembno, kako se oni razvijajo. To so ta leta od 1. do 4. letnika se res razvijajo v osebnosti in da dobijo neke vrednote. Da dobijo neko vrednote, spoštovanje, ali je to zdaj strah, ali je to zdaj strah, ne vem. Mislim, mi se seveda tudi zelo, zelo hecamo pri urah. Mi se ogromno smejimo. Ne? Je lahko zelo sproščen odnos. Ampak to je spet isto pravila igre. Lejte, jaz jim vedno tako povem. Ko se zafrkavamo, se vsi zafrkavamo. Ko delamo, vsi delamo. Pika. Ej, kaj ti je pa naporno pri poslu profesorskem, pri poslu profesora, kaj ti je naporno in kaj ti je v zadovoljstvo? Odveč mi je birokracija, ja, nepotrebna birokracija, ja. Ki jo v bistvu nekaj oddajamo, nekaj pišemo, pa mogoče verjetno... Ki je sama sebi namen. Sama sebi namen, noben to verjetno niti ne prebere, ja. Ali pač, ne vem. Ne, to, pa potem vse tiste inštitucije, ki ti nekaj pritiskajo, ki ti dajo neke okvirje, postavljajo. To delajo tudi ljudje, ki v bistvu nikoli niso niti v razredu bili, pa ne poznajo tega procesa. Ne. Ene take stvari, ki so v bistvu nepotrebne. Ne? In nekako je zdaj v zadnjem letu ali pa zadnjih 2 letih občutiš, recimo, ne, da je to, kar je v razredu še najmanj. Najmanj od našega posla in to me strašno mori. Pedagoški posel je super in je češnja na torti. Vse, kar je birokratskega ali pa nepedagoškega, je pa trpljenje. To jaz pravim, ko se malo pohecam. Ne? Ko grem iz parkirišča do razreda, mi gre vse na živce, ko pa zaprem vrata, mi je pa super. Vrata učilnice. Takrat se začne moje delo. Ja. Deva mogoče malo spregovoriti o mednarodnih izmenjavah. Bil si ti v takratni ekipi, predvidevam v 90-ih letih še, z bivšo kolegico Katjo Pavlič-Škerjanc, ko ste postavljali koncept mednarodnih izmenjav. Ne vem, smo bili mi takrat poskusna šola, nema veze, no? V glavnem, bil si v tej ekipi in točno veš celoten proces teh mednarodnih izmenjav od nastanka do zdaj na Poljanah. Ne? A mogoče lahko se razgovoriva o tem? Dobro, to je bilo zdaj tisto, ne vem, 25 let nazaj mogoče, ko smo začeli z Nizozemci. Mm-hmm. Ja, to je bilo čisto naključno, to je bila Katina ideja, to je bila neka ekipa učiteljska, ki so prišli na en obisk, na zavod, se mi zdi takrat.
in so nekako pač našo šolo si tudi prišli pogledati in potem je to ta ideja ratala, ne? Ali bi lahko mogoče kakšne izmenjave naredili. Ne? In je bilo seveda to poskusno, ne? To smo nekako orali ledino takrat, ne? To če primerjam, kako potekajo kakšna organizacija ali pa sam koncept izmenjav danes, je to nekaj čist drugega. Ne? To je načrtovano, to so cilji, to je na začetku je bilo pa seveda poskusno, ne? Nismo vedeli, kaj nas čaka, v katero smer bomo šli, ne? Bil je tudi prvo leto je bil strašen šok za nas, ne? Šok, zakaj? Šok, ker niso vedeli niti odkot smo, niti kje je Slovenija, pa smo bili na Nizozemskem, ne? Da mi da kolegica na mizo meni večerjo, ker smo pač pri profesorjih spali. Nizozemka kolegica da pečenko pa krompir pa pravi you know that? Kaj? Spraševali so dijake. Podcenjevanje, čist. Lej, nekako niso bili pripravljeni. Ne? Jaz recimo, če bom imel recimo, ne vem, izmenjavo z dijaki z Ugando, bom dijake pripravil na Ugando. Kaj jih čaka, pa kdo so, pa kam gremo. Ne? In to je bila njihova krivda. In jaz sem njim to tudi povedal tem kolegom. Ne? Da mi nismo del neke sovjetske zveze, niti slučajno. Ne? Da starši sploh niso vedeli pravzaprav, iz kje prihajamo. Da so jih spraševali, a imamo elektriko, a imamo telefone, a imamo asfalt v Sloveniji, ne? Daj pokaži video vse. Pa je to bilo leta, ne vem, 2000, pa to ni toliko nazaj. Ne? In to je bilo, potem smo jih pa... Pa vsi smo skupaj v EU. Seveda, ne? Pol smo jih naučili, ne? Pol smo nekako so oni prišli, so potem videli, da kje živimo, da živimo mogoče lepše kot oni, boljše, bolj kvalitetno, ne? No, potem je bilo pa, vsako leto je bilo boljše, ne? Vsako leto, Nizozemska je kar nekaj cajta trajala, pol so bile pa druge države, pa druge destinacije. Še kaj bi te vprašal? Tako malo pazujem, vse lahko se, da se motim, ne? Ampak zakaj je izmenjava v Sloveniji drugače financirana, kot jo imajo to v tujini? V tujini imajo financirano to nekako preko Erasmusov, preko ne vem, nekih skladov, ne vem kaj, pri nas smo pa klej neki samo plačniško, neki mi plačamo vam, vi plačate nam in tako neki, zakaj? To je res Erasmus plus recimo pa ostali pač ti projekti, ki so te organizacije. Ne? Jaz bom govoril za Nemčijo, ker vem, kako je to pri njih na šoli recimo v Hamburgu, ko smo bili par let. Ne? Na šoli v Hamburgu je zaposlena oseba, ki se ukvarja samo s pridobivanjem teh finančnih sredstev. To je pridobiva sredstva iz projektov, iz razpisov. Treba je temu slediti, treba je raziskovati. Ne? Pa nas pa tega ni. Ne, to je full-time job za nekoga. Ne? In to je ogromno denarja. Mi letos naši Nemci, ki so bili na izmenjavi pri nas, ne, oni so dobili recimo denarja za dve izmenjavi. In ga moraš porabiti. Ne? Pri nas je pa samo plačniško, zelo pač to nadstandardno, pač se pravi, starši to plačajo. Ja. Na kolikih zdaj recimo od leta, od začetkov, mogoče veš, na kolikih izmenjavah si že bil, oziroma, ja, koliko izmenjav si že izpeljal? Bistvo, 20, ali ja, vsako leto? Ja, vsako leto, mogoče kdaj, se pravi, letos izjemoma, nisem na izmenjavi, pa dobro, korona. Čez 20 zihar? Jaz mislim, da ja. To je bilo parkrat Nizozemska, Mađarska celo enkrat, Srbija, parkrat, pa seveda Nemčija. Kaj je najbolj naporno in kaj je najlepše na izmenjavah? Najlepše na izmenjavah je njihovo druženje, njihovo spoznavanje, čist neka druga zgodba je, ne? Ko greš v tujino recimo. Ne? Že to, da se razred poveže, da je to razredna izmenjava, druge šole nimajo take oblike razrednih izmenjav, ampak pobirajo dijake. Razred se poveže. Pa izmenjava kultur. Kulture, oni spoznajo, oni živijo pri nemški družini, meni je to najbolj pomembno. Jaz sem najbolj ponosen, kamorkoli gremo z njimi, kamorkoli smo bili z našimi dijaki, mi smo bili tako vedno ponosni na njih. Njih so vedno tujci tako hvalili, po muzejih. Starši, ko pridejo na koncu na letališču, ko se poslavljamo recimo, pa pridejo starši nemški do mene, pa pravijo, ne morem verjeti, da govori tako dobro nemško. Ne morem verjeti, da smo se mi o Goetheju na večeri pogovarjali. On je v tretjem letniku, dve leti se uči. Ne? To so tiste stvari, ki vidiš, da delaš prav. Ne? Slabe strani izmenjave so pa, glej, nikoli ne veš, kaj se vse zgodi, vedno si na trnih, 24 ur ne izklaplaš telefona, celo, a veš, ne, ti si tista oseba, ki te bo kolega, tvoj, učitelj, tuj, poklical, ne, če bo karkoli. In je to že bilo, tudi so bile že razne nočne
nočni sprehodi in tako naprej, po bolnicah, iskat koga, karkoli, različni so dijaki. V prejšnjem podcastu sem že vprašal, kako je pa z dijaki, z nemškimi dijaki, če primeraš nemške dijake in naše dijake, po sposobnostih, kvaliteti, znanju in to, ali lahko narediš kakšno tako primerjavo? Naši dijaki so... So absolutno. Krem dela krem. Absolutno. Krem dela krem in smo zato pravim, da smo lahko zelo ponosni. Kakšno širino imajo naši dijaki, o čem se lahko oni vse pogovarjajo, ali starši, ali svojimi partneri takrat, ne? Da o jeziku sploh ne govorim in to tudi dijaki povejo, ne? Recimo nemški dijaki. Kaj znajo nemško in... Oni seveda znajo, kdo, Nemci? Valjda znajo nemško in angleško. In angleško, jasno, in to je to. Jasno. Ne? Oni imajo vsi drugi tuji jezik. Oni se učijo, in to je angleščina? Prvi tuji jezik njihov je angleščina, seveda. Ne? Nemščina je njihov materni jezik, imajo pa tudi drugi tuji jezik, ne? Ali celo tretji tuji jezik, koliko naši dijaki. Ne? Pa pravi, jaz se učim 7 let francoščine, jaz ne znam 2 stavka povedati. Oni pa govorijo. Oni se pa sporazumevajo, oni se pa znajdejo. Enkrat je ena ta mala prišla iz Nemka, dijakinja, prišla do mene na zmenjavi, pa pravi, zakaj ima pa on 2 prva z nemščino, on ful dobro zna. je razlika in oni to vidijo, ne? Absolutno. Veljaš za predanega razrednika, razredne posle imaš urejene in naravnane so tako na tipi topi. A uživaš ali trpiš v razredništvu? Uživaš verjetno? Ja. Kakšne razrede bi rad imel? Takšne, kada ga imam letos. In, in to so? To ne bo 11 zlatih maturantov, pa so zdaj drugi letnik. Ne bo 11 zlatih maturantov. Pa to sploh ni pomembno. Oni so, mi rečemo, mi imamo dušo, ne? Nimamo nekih številk krasnih. Ne? Recimo prejšnja generacija pa so bili tudi super, ne? Ampak glej, to je tist, veš, ka se pol več niti pravzaprav ne spomniš imena neke punčke, ki je tam sedela 4 leta. Ki ima vse pet in je bila skozi tiho. Petke, čist tiho, ne? Da tam ene kaktuse vzgajam, to se mine. To mi je najbolj grozno, predvsem pri jeziku, ker hočeš vedno imeti interakcijo. Ne? Oni pa čakajo, pa točno veš, pa jaz vem, da ti znaš odgovor, pa ne boš povedala, ne? Ker se ti ne da, ker kome čakaš, da je konc ure. To so pa zdaj recimo generacija, ki se ukvarjajo še z ostalimi stvarmi poleg šole, ne? In to mi je super. Jasno, tudi tvoj razred sem povprašal, da mi dajo nekaj izhodišča glede tebe in so mi dali pač nekaj zanimivih misli, ki jih bom zdaj klele izpostavil. Se pravi, lepo mi je bilo to, da svoj razred drugi G zagovarjaš, to mi je bilo super. Ne maraš besede kaj, če reče nekdo, dok, ne, veze, to je brez veze. Nimaš splaniranih razrednih ur, to je tudi brez veze, si dosleden in strikten glede odsotnosti in zamujanja. Jaz mislim, da je to pomembno. Jaz mislim, da je to pomembno pri njih, kot rečeno, mi... Tudi za kasneje v življenju. Za kasneje v življenju. Ja. Mi vzgajamo, ne smeš, lahko zamujaš, vsi zamujamo, če zamujaš, oprostite, zamujam, ker komunikacija. Ne? Lansko leto, 1. septembra 2022, si imel oblečeno zeleno srajco z listi in črtaste nogavice. To zdaj berem zaradi tega, ker jim poveš nekako tako, da... se bodo oni zapomnili, kaj si bil oblečen prvi dan, ko so te videli. Res je, res je. S tem mi hočem povedati, ne, da to se je potem... Je to tak šok, ali kaj? Ne, veš kaj, oni v bistvu, jaz jim pravi, ne, v prvem letniku prva razredna, prvi dan, 1. september, prvi letnik pride, vse je novo, gledajo, opazujejo, ne, ti imaš milijon nekih informacij, ki so čist nepotrebne, ne, jaz to čist skrčen za tisti 1. september, na drugačen način to pripravim, da se pogovarjamo, da se hecamo, da se spoznamo, ampak ene stvari pač moraš tiste obrazce neke, ne. Nekateri so tudi, ko se v bistvu ne poznajo in se samo opazujejo, ne, in zdaj, da jaz njim vsa neka pravila razlagam, pa na šoli, pa po desni hodimo po hodnikih, ne. Mislim, to je brez zveze. Zakaj? Ker oni samo opazujejo. In pol jim povem, ne, ko vas bom vprašal čez 4 leta, o čem sem razlagal 1. septembra, ne bo se noben spomnil. Ko vas bom vprašal, kaj sem imel oblečeno, vsi se boste spomnili. In to je tudi uporabila zdaj na zadnjem maturantskem plesu dijakinja, predsednica, ki je imela govor zahvalni, je rekla, da se spomni oranžnih vezalk 1. septembra. Ko stopaš v razred, imaš točno določeno zaporedje, po katerem jemlješ stvari iz torbe, ki ga
generično in rutinsko ponavljaš, pa tako se isto verjetno, ja. Iz ure v uro. Ne, ja. Pa zanima, pogovarjava se o ritualu pred uro, se pravi, ti stopiš v razred in zgodi se kaj, lahko to opišeš, pa prosim, bodi precizen. Stopim v razred, potem jaz grem čez celo učilnico, ker imam kateder, ne takoj pri vratih, ampak grem čez učilnico, ne, se postaviš proti... Se postavim za kateder, ne, in čakam, da me opazijo, ker nekateri se veš, so tudi, kaj te ne opazijo, so ne le bolj manjše postave, ne, pa bolj tih, pa me ne vidijo, pa ne slišijo. In potem, ko se oni tudi postavijo lepo, da se mi opazimo, da se vidimo, potem se lepo pozdravimo, guten tag, guten tag, sedimo in začnemo. In potem se začne ritual očitno, ker se jaz zdaj tu sploh... Ampak oni to opazijo, se pravi. In če ta začetni ritual nepravilen, se to ponovi, ne? Ja, ja, ko jaz, rečem, ko jaz pozdravim dober dan glasno, ne, ker to se mi zdi lepo, da se pozdravimo, ko se vidimo, ne, in potem slišim, se to ponovi. Ok, ponovimo. Da tudi vi mene pozdravite, ne, koliko sem jaz, drugače jaz vas naslednjič odveč ne bom pozdravila. Zakaj vas bi, če me vi ne pozdravite, ne? A komunikacija v razredu poteka skozi v nemščini? Večinoma, v prenetniku seveda niti ne, ne, na začetku, po pa vedno bolj, vedno bolj doziram, da se vedno bolj, da se, tudi te fraze, ne, recimo, oni to ne bi znali uporabiti, ampak razumejo, odpri te knjige, odpri okno, a veš, te zadeve, ne, da jim to pride v uho, ja. No, spraševanje je pa kar zahtevno, slišal sem, da se moraš kvalificirati, uvrstiti v spraševanje, pač z neko nalogo, ki pritiče na letnik, ne? Naprimer, kaj sem, v prvem letniku moram povedati, ne vem, 15 nečesa, da sploh pridem na spraševanje. Ne. Glagolov ali ne? Glagolov, to je drugi letnik. Ne, prvi, drugi, no, ja, okay, v drugem okay, letniku, okay, recimo, okay. Ja, to zdaj malo poheca. Želim povedati, kvalificirati se moraš na spraševanje. Narekovaj. Ja, to je mal našega heca, ne, ja. Bomo rekli, internega. Ja. Prvo vprašanje v drugem letniku so recimo nepravilni glagoli v preteklih časih. Ne. In jih daš 15, tap. Ali pa 100. To morajo v spanju znati. Tako, morajo v spanju to znati, ker drugače, če se on nauči, ne vem, da jaz zahtevam od njih, da se naučil 10 glagolov, je brez veze z 10 glagoli, se nič ne pomagaš, ne? Ne znaš mi povedati, kaj si počel včeraj. Ja, najprej jih glagole vprašam, pa začnemo z spraševanjem, ne? In če me kdo res razočara, ne, ali pa me obživce spravi, pa vidim, da glagolo, kaj razmišljaš o nepravilnem glagolu? Doma si razmišljal, ne? Povej, naštej, greva naprej. Če ne pa daj še ti to do naslednjič, malo si poglej. Ja. No, zdaj bi pa izpostavil tako. Zdaj ti si sloviš po tem, da si nekako iskren, da si direkten, da ne šparaš besed. In marsikomu tvoje mnenje, ko mu ga daješ, kakšen da je, mu ni všeč, ne? Jasno. Ne? In taka težka mnenja, take resnice, recimo, ne, je težko poslušati in mnogi tega ne prenašajo zelo dobro. In to pretvorijo v buljanje, uh-huh. v zbadanje, žaljenje uh-huh. in tako. Uh-huh. A imaš kakšne pritožbe glede tega? Ne. Da buljaš, da tako? Verjetno se je že kaj pojavilo, ja, ne, ampak prej sva že pogovarjala se o tem, ne, v življenju na njih čakajo različne osebe. In ali bodo to neke mame z materinskimi čuti, ki jih bodo v vato zavijale, ali bom pa to jaz bova rekla zdaj, ne? Pa jaz nisem sigurno ne najhujša oseba, ki jih čaka. Ne? In oni se morajo temu nekako privaditi, oni se morajo temu priučiti, ker to jih čaka v življenju. Jaz točno vem, kje je meja, jaz nikogar ne bi užalil osebno, ne? So pa recimo dijaki, ki to vzamejo osebno, ki ne razumejo, ali pa mu rečeš, lahko rečeš komu samo, ne vem, a lahko prosim odpreš knjigo, in začne jokati. In je že narobe. Ja, in je že vse narobe in ga že, ja. A veš, ne vem, kaj vse zlorabljam. Ne? Različni so. Ne? In jaz mislim, da je to čist fajn in to je nekako moja filozofija, da jih s tem tudi nekako vzgajaš, utrjuješ. In spodbudiš. In spodbudiš, tako. Točno veš, da se to dela, zakaj bi zdaj ti nekaj po svoje. V prvem letniku je to včasih težava, ker njim ni jasno, da morajo knjigo imeti. Zakaj? Če jim v osnovni šoli ni bilo treba. Ne? Ali pa zakaj moramo to? Ja, zato, ker smo pač zdaj to tako povedali. Ne? Pika. Nimaš se kaj razpravljati. Ne? Je pa res, da so nekatere to v prvem letniku si mogoče bolj še previden. Ne?
Poleg že spoznaš, predvsem pa oni mene spoznajo. Ne? Oni točno vejo, kar se tiče mojega sarkazma, pa kar se tiče mojega včasih cinizma. Ne? In nekateri pač to ne dojamejo, žal. Zelo tega, veliko tega uporabljaš, to se pravi svoj stand-up. Ne? Ja. Stand-up gradiš ja. Bolj na cinizmu, na sarkazmu, ampak poudarja tudi hkrati dijaki, da si duhovit, da si smešen, da je... Tako pravi, smešno, ja, ne? Ja, jaz, se, to je namen. Ne? To je krati namen. Pa tudi svojo osebnost in odnos gradiš na strahu spoštovanju. Pač. Jasno, da je ordung, disciplin, da se ne zajbavamo, da... Da ni kaosa. Da ni kaosa. Da ni kaosa. Ja, meni je to najbolj pomembno. Ja. To z dijaki, ko se o tem pogovarjamo, on, jedno vprašam, a bi vi želeli, da imamo kaos v razredu? Da ne delamo nič, pa da, da vsem petke pa štirke zaključim, pa gremo. Pa to je to. In seveda naši, to so Poljanci. Valjda bodo rekli ne. Mi smo, s tem, mi smo z namenom prišli na šolo, mi hočemo nekaj odnesti od tega, mi hočemo izobrazbo dobiti. Amate v razredu demokratičen odnos? V smislu? Večkrat. V smislu. A si ti, glavni, si ti Führer, a si ti, oni lahko kaj, a je demokracija v razredu? Seveda. Je. Seveda, ampak to je demokracija, ki je z obeh strani ne, dogovor. Ne, zdaj, da bi in oni... bo, ko, so neki, ko se dogovorite, ja, to mada drži. Ne? To mada drži, če ne, smo prekršili pravila, gremo po starem naprej. Ja, ja, smo prilagodili. Naš poklic je že zato super, ker si lahko fleksibile, ne, ker lahko tako eni, enih različnih stvari počneš. Strategiji, recimo, ne, pri jeziku se to ful da, ne, ker pač imamo, ali imaš dialoge, ali imaš slonico, ali imaš diskusije o nekih temah, ne, veš, kaj vse dobiš, veš, kaj lahko se sprovociraš. Veš, in to potem kdo mogoče dojame negativno, pa se sploh ne zavedaš tega. Jaz se tega ne zavedam, pa pol razmišljam. Kako je mogoče zdaj ta dijak, predvsem dijakinje so bolj občutljive, ne? Kako je zdaj to ona dojela, ne? A je bilo to zdaj preveč, ali pa moram paziti, kaj vprašam, jaz ne poznam družinske zadeve, pa imamo temu družine, pa je lahko rečem, opiši družino, kaj pa tvoj oče dela, ne vem, da je umr. Mm. To so take težke stvari včasih, ne? Mm. Je treba zelo paziti. Greva na bolj vesele teme, ja. A si kdaj plonku? Uf. Kaj? Robert Banfi plonku? Absolutno. A res? A misliš v... Ne vem, tako v karieri... Gimna, jo. Že v osnovni šoli. Ja, absolutno. Že v osnovni šoli. V osnovni šoli vem, da je bilo to moderno, da smo taka ravnila so bila trikotna lesena, a to še obstaja, ne vem. In smo s svinčnikom biologijo pisali odgovore. Ne? Oziroma neke plonke, ki smo si od paralelek verjetno dobivali neke teste, kaj pa vem. Ne? To je v osnovni šoli bilo. Ne? V osnovni šoli sem jaz bil kar problematičen pravzaprav. Gremo naprej, Robert. Privaš okay. Na to. Dobro. Gremo naprej. Kaj bi pa ti naredil, da dobiš dijaka, ki plonka? Šut mu dam. Jaz sem slišal, da niti ne gledaš kaj preveč velik na... Ne paziš glih, ne, ko se piše test, ampak če pa kakšen ga... najdemo, ali pa če ga najdeš, kaj se mu zgodi? Daš mu ena. Brez sploh karkoli vprašaš, samo vzameš, moram potrkati, nisem izgodilo to leta, da bi koga zaloto, da plonka. In res je, jaz ali sem na računalniku, opisujem, ne vem, e-asistent, karkoli, med tem, ko oni pišejo, jaz ne delam nobene drame in se ne sprehajam, a veš, kaj po enem, ne vem kje, ne, pa jih gledam, grem, kak džir naredim po razredu, lej, naj vidijo, mogoče pa s tem vidijo zaupam jim, ne. Jaz jim pravim, plonkate lahko, samo ne smem vas dobiti. Težko pri mojih testih tudi plonkaš, ne? Ker ni zdaj, so sestavljeni na poseben pač način. Tako. So to različni tipi nalog, zaustavljanje, opiši moje počitnice, pa da se lahko to na pamet naučim doma. Ne? To nikoli ne dam. Veš, kaj bi želel še spregovoriti? Ta izpit za B2, nek certifikat za aktivnega govorca, ki ga tudi si ga nekako ga upeljuješ v šolo. Zanima me, kaj dijaki pridobijo, ko opravijo tak izpit, kaj ta izpit zajema in kakšna je uspešnost dijakov, naših poljanskih dijakov pri pridobivanju tega certifikata? Ja, to je zdaj že par let stara zadeva, to je v bistvu certifikat, ki se mu reče Deutsche Sprachdiplom in je DSD in je financiran strani nemške vlade.
To pomeni, da je to v bistvu mednarodno priznan certifikat, ki ti velja po celem svetu. Ne? Zdaj, če greš ti, ne vem, v eno državo, čez 10 let, pa boš ti, ne vem, tam dokazoval znanje nemščine, ne? Pa boš rekel, evo, jaz sem pa maturo z 8 pikami naredil na višjem nivoju. To njemu nekomu tam na Goethe inštitutu v Argentini nič ne pove. Ne? To je pa mednarodno torej priznano in se točno ve, kaj ti nivoji pomenijo. Mi smo začeli z stopnjo A2B1, to je bilo pred leti, in se je v 4. letniku. In to se je seveda potem, pri nas je udeležilo takega izpita 100 dijakov. To so bile 4 učilnice polne, recimo. Ne? In to je bilo seveda otroče prelahko za naše dijake, ker so valjda vsi naredili na B1. Ne, že na začetku 4. letnika. In potem smo rekli, ok, tega, ker to je v bistvu pisno, ne, ki traja tam 4-5 ur, potem pa še imajo vsi ustne zagovore. Ne, to še, potem so še ustni izpiti, kjer smo mi izpraševalci. In to je bilo enostavno preveč, ker sva s kolegico cel teden spraševala. Ne. To je bilo noro. To je več kot matura. Absolutno. To je bilo A2B1 nivo in spakaj tega se več ne gremo. Gremo naprej. To, kar se naši dijaki pač, kar se njim pritiče, ne, in to je seveda nivo B2 oziroma C1. In naši dijaki delajo zdaj izpite na C1 in so uspešni 100%. In za tem C1 certifikatom imaš ti odprto pot v Nemčiji oziroma v vseh nemško govorečih državah. Nemčija, Avstrija, lahko prideš in se ti upošteva, da znaš govoriti nemški jezik tako. In da te lahko tako. Zaposlijo v tistem tako. Okolju. Tako. To ti to da. Ali študiraš, ali se zaposliš. Ne? Ponavadi se B2 je ponavadi že kar dovolj za kake take zadeve. Ne? Medtem, ko naši imajo pa C1 in to ni noben problem. Ne? In to jim velja celo življenje. Zato je to nujno, da to opravljajo. Ne? Seveda pa opravijo to tisti, ki to hočejo. Ne? Ok, deva za konec tega poljanskega sklopa. Te bom še vprašal, ali so Poljane srečne, da te imajo, ali si ti srečen, ker si na Poljanah? Jaz sem definitivno srečen, da sem na Poljanah. Jaz ne nikakor nobeno šolo, ena gimnazija me pred leti nekako ne bom niti izgovoril. Se bova prišla tja. Veva, ok. Sem rekel, ne. Poljane pa to je, jaz mislim, da moja prva služba sigurno, pa sem skoraj prepričan, da je to moja zadnja služba. Kar je zelo redko, ne, da si samo v eni službi celo življenje. A so Poljane srečne, ki imajo mene? To pa bi bilo treba vprašati, kaj pa vem, Poljance. Zdaj se malo pogovarjati o potovanjih in vikend oddihih. Se pravi, imaš neko strast do potovanj, ki se ni ohladila vse do danes. Zelo rad potuješ, izkoristiš praktično vsak čas, prosti čas za potovanja. Vse počitnice, kar je možno, preživiš na potovanjih. Iz potovanj se vedno vrneš, se vračaš zagorel, porjavel, zapečen v obraz. Ne? Spravi, skratka, ogromno prepotuješ, širiš obzorja, doživetja, v tem uživaš, želiš spoznavati mnoge druge kulture. Odkje imaš to strast in željo po potovanjih ali pa po turističnih raziskovanjih? Celo življenje to čutim. Zasedil sem nekje, da ste šli na nek končni izlet v srednji šoli, ki si se pelil z avtobusom čez Francijo, da si takrat nekak, da je bil nek tak klik, da si kar rekel, jaz bi potoval, ali pa jaz bom potoval, ali pa nekaj tako. Ja. Ja, jaz se spomnim že v osnovni šoli v bistvu, ko smo, takrat je bilo, se veš, polet na morje, ne, v teh naših časih otroških je bilo to nekaj fenomenalnega, to smo se celo leto veselili, ne. Vem, da so vse družine, takrat so hodili pač za tistih 10 dni na morje, so hodili v kempe, šotorili ali pa preko firm. Moja družina, moji starši, mi smo šli pa zmeri v hotel. Vedno. Nikoli nismo kempirali. In smo šli v hotel in meni je bilo fascinantno, ko je šla mama recimo tam okrog, ne vem, enega aprila recimo, se je to šlo v turistično agencijo vzeti katalog potovanj po Jadranu. Za poletje. In to je kam bilo, bomo šli? Kam bomo šli? In potem sem jaz to prevzel. Ne? In potem jaz prevzemam in berem in cene in primerjam in ene destinacije, ki so bile itak čist verjetno z moje trte zvite, ne? Ker je bilo čist nerealno ne v bistvu. Ne? Takrat, to je verjetno to bilo drago takrat. Ne? Se pravi, kot otrok si potoval že starši. Ja, ampak to je bilo morje. Ali pa recimo kakšni ti prazniki, ne? Smo zmeri kam šli po Sloveniji ali pa na Hrvaško, ne? Kakšno Mađarsko, v Avstrijo recimo, to so bile te, nikoli pa da bi bila to letala, karkoli. Ne? Vem, da ko je Tito umrl,
To pa je res. Ko je Tito umrl, se pravi leta 80, ne, je takrat kakšen naslednji teden ali pa čez dva tedna je oče kupil 4 letalske karte in smo mi iz Maribora, prvi življenju, leteli Maribor, Beograd za en dan na grob tovariša Tita. Tega se ful spomnim. To je tisto prvi stik recimo z letališčem pa z letalom. Ne. To mi je bilo fascinantno. Ja, potem pa se je to v bistvu nadaljevalo, ne, skozi srednjo šolo, absolutno, ne. Sam sem iskal nekako, kam se potuje, ko so bili te razne časopisi, razne revije pa to, ne. Kaj me zanima, kaj iščeš na potovanjih, recimo, a iščeš zabava, udobje, glamur, novo, lokalne znamenitosti, ja, naravne posebnosti? Vse. Ena taka mišom ga zdaj z leti vedno bolj, seveda na začetku je bilo to prestolnice, milijonska mesta, pač ta subkultura recimo sama, teh nekih mest, ne, to mi je bilo, kot tega pač v Sloveniji je pač majhna, ne, tega ni bilo, tega nisem poznal. Ne. Zdaj pa ne več, ne. Zdaj pa recimo, ko prijem neko deželo, prestolnica v redu, ok, ne, 2-3 dni, to je to, narava. Narava, ljudje, vasi, živali, morje, gore, kakšen trekking enostaven, te zadeve. Stik z naravo, ja, predvsem to. Pa s to kulturo, ne, meni je fajn, da sem vedno v stiku z domačini, ne, z lokalci. Zato je fajn, pač po nekaterih državah ne moreš sam potovati, ne. Ali je prenevarno, ali je infrastruktura nemogoča, skratka, in potem imaš tega lokalnega vodiča, ne, tega pač lokalca in potem on te pelje tam, kamor recimo turisti ne morejo iti, ne. Ker ni vse samo omenilo, da povsod prideš, ne? Ampak se lahko on kaj zmeni, lahko se tudi pogovarjaš z domačini, če imaš nekoga zraven, ki je njihov, ne? Že jezik je ovira. Ne? A potuješ raje samostojno, organizirano v skupini ali preko agencije, kako? Kombinacija, spet kombinacija. Zdaj to po Evropi, pa po te bližnje destinacije, to ni nobenega problema. To je fajn, pač letiš, ne vem, Varšava, pa avto, pa narediš 14 dni turu po Poljski, pa se to sam. To je sigurno individualno. Ne. Medtem, ko pa recimo si v kakih, na drugih kontinentih, ne, ker pa ni enostavno, niti ni tok časa, pa niti energije več nimam. Ne. Kovček, hotel mora biti, zdaj so že neke zahteve. Spravo, prijaš s kovčkom v hotel, tam imaš bazo in potem iz baze delaš posamične enodnevne izlete ali pa večdnevne izlete. Ali kam? To, ali pa tudi organizirano že tudi iz Slovenije recimo, ne, obstajajo kakšne agencije, ki imajo, pa namo zdaj reklame delali, ne, ne, seveda, ki imajo taka, bomo rekli, butična potovanja, ne, manjše število, lokalni vodič je od spodaj, ne, te čaka in potem imaš to vse lepo organizirano in potem delaš po željah pač tisto, kar hočeš, ne, lahko kaj tisto, kar nekaj je, nek osnovni program obstaja, ne, pa se pa da prilagajati, ne, in to mi je super, ne. Recimo zato sem jaz imel možnosti videti šole po svetu, ne. Ne vem, v Južni Afriki ali pa v Indiji ali pa, ker smo lahko v šolo šli, to je bilo na mojo željo, ne, in je on to potem to zrihtal in je bilo možno videti to. A si kdaj preštel na kolik, v kolikih državah si bil, na kolik kontinentih si bil približen? Ko glede na to, da imaš vse počitnice, si na potovanjih, ja, nek, ja. Je tega se je nabralo verjetno že kar nekaj? Po moje, ja. Ja, nisem pa nikoli štel, to je, ja, pa res, ne. Ne, nisem nikoli štel, zdaj pač ta, dobro, to Evropa, pa to se vračaš večkrat, recimo v kako mesto, ne, ali pa v kakšno državo. Medtem, ko greš pa na druge kontinente, je pa potem to pač greš enkrat, ne, pa tam ostaneš nekaj cajta. A potuješ preko nemških agencij, tudi avstrijskih ali naših? Naših, zato ker imajo zdaj lepo že organizirano prav so te napredovali, agencije, so napredovali, oziroma imajo lokalne vodiče, to je meni pomembno. Kakšne so pa kaj cene, recimo nemške agencije, pa naše agencije, a so cene tam, so gor bolj ugodne? So tukaj približno isto je. Isto. Približno isto je. Kaj pa dobiš za isto ceno? Približno isto. Isto. Imajo tudi na isti način. Okay. Ne? Zdaj, recimo, če je pač neka klasična tura po neki državi, to pač tiste iste punkte nekako oni obiščejo, si ogledajo. Ne? Nemci so bolj fleksibilni. No? Recimo, pri Nemcih lahko ti skombiniraš vse zadeve. Ne? Ti kupiš sam karto letalsko, ti sam določiš datum, potem lahko te na letališču te čaka lokalni vodič in ti organizira potem to, kar ti želiš. Ne? Zdaj pa lahko si sam, lahko sta dva, lahko pa jih je 10, nima veze. Ne? In potem z tem nemško govorečim, ne, vodičem, potem v bistvu lahko narediš, oni temu rečejo
kamne, sestavljanko, ne, da si čisto sam nekako prirediš svoje potovanje, mozaik, hvala. Si organiziraš, ne, potem meni je vedno fajnše, recimo, da recimo, če prideš, ne vem, letiš 11 ur nekam, ne, da prideš dol, to je neka eksotika, 3 dni aklimatizacije, super hotel, to ful paše. Ali pa na koncu, ne, pa potem spet individualno odletiš nazaj za Ljubljano. Obveščen sem o tem, da imaš toliko izkušenj že s tem potovanjem in tako s samostojnimi potovanji, da bi lahko mirno odprl kakšno turistično agencijo in bi lahko ljudem svetoval, rezerviral lete, hotele, jim svetoval o najboljših variantah, yeah, in to. Toliko si že veš v, yeah, tem. Ja, yeah. Ja, marsikdo me prosi, recimo, da mu dam, kje poiščem karto ali pa če mu lahko najcenejšo variantu poiščem, če se ima z datumi poigraš, ne, je potem lahko dost cenej, recimo, ali pa z kakšnega bližnjega letališča, pa tudi hotele, ne, na katerih portalih hotele iskati, ne, zdaj nisam booking, ne, so tudi ostale stvari, ki jih moraš malo poznati, pa časih cenovno, kar za 50% lahko striže cena, ne, in se splača za isto stvar. Ti to zdaj počenjaš že 20 let in me zanima zdaj, in v teh 20 letih se je veliko spremenilo. Spremenilo se je to, da je vsa, ves turizem, vse v življenju je šlo na telefone. Uh-huh. Tudi v turizmu rezervacije, bookinge, yeah, to vse, yeah, prek telefonov delaš. Ne? Kako se je to spremenilo? Povej nam spremembe, glavne spremembe v analognem potovanju, pa zdaj kao v digitalnem potovanju. Zdaj je dosti lažje, ne? Zdaj je dosti lažje, zdaj lahko se dosti bolj prilagodljivo je vse skupaj. Ne? Ti lahko na licu mesta rezerviraš hotel, jaz to dostkrat naredim. Ne? Si na neki plaži ali pa si na nekem kraju, super ti je, ne? Ti še imaš cajt, ne bom šel naprej, zakaj bi šel s njenač rezervirati? Na plaži vzameš telefon, pa si rezerviraš hotel, podaljšaš not. Spreminjaš lahko sprot in se tako prilagajaš. Tako. 20 let nazaj pa je bilo, si šel v agencijo, so ti printali letalske karte. In to je bilo to. To je bilo to. Ne? Si dobil voucher za hotel, ki si s papirjem prinesel na recepcijo, recimo, ne? Ali pa tam nekemu vodiču to dajal. Ne? Zdaj to čist bolj, pa večja konkurenca, večje ponudbe zdaj. Ne? In ja, če me kdo prosim z veseljem, kaj svetujem ali pa pomagam ali pa recimo, da gre v kako deželo, ki sem jaz že bil, nekaj videti, kaj, ja, kaj je brez veze, kaj se ne splača, na kaj paziti recimo. Ja. Zdaj, agencijo, to pa veš, da je to odzadje birokracije, to pa ni šans. Tist papir, ne, to pa meni ni. Kaj pa recimo, če ne bi bil učitelj, bi se mogoče videl v poklicu turističnega vodiča? Ne. Zakaj? Ne. Zato, ne. Ker to moraš skozi isto... Ja. Ne vem, če imam živce za to. Ne? Ker, se veš, turistični vodič je za vse je kriv. Karkoli se na poti zgodi, je on kriv. Če je zastoj na avtocesti, ker ne sreče, je on kriv, da ne gremo v muzej. Ne? Da smo zamudili muzej. In to, jaz sem si izmeril, pa kot, recimo kot študent, ne? Ker sem pač jezike pač znal, ne? Bi lahko, ne? Pa bi bil uporaben. Pa sem si zamislil, ne vem, en tak avtobus avstrijskih upokojencev in jih jaz nekam peljem. Ne vem, če imam potrpljenje za to. Nisem ta karakter. Ti pa res možeš biti 24 ur na razpolago. No, neke take vikend oddihe, pa tudi rad preživljaš v takih bolj luksuznih hotelih, praviloma bolj na morju. V zadnjem času si velikrat hodil v Opatijo, verjetno še kam drugam. In me zanima predvsem to, v katerem hotelu si privoščil in doživel največji luksus ali pa glamur, pa če ni skrivnost, če poveš lahko še ceno nočitve recimo, čistko za nek feeling tak. Predvidevam, da so zdaj nastanitve, veš, zdaj je zimski čas, zdaj sezon off-season in v te off-season so verjetno cenejši aranžmaji. Ja. V glavni sezoni je pa stvar drugačna. Ne? Vada, no. Zdaj, če lahko odgovoriš, katera, kakšno stopnjo hotela za začetak si, ja, si privoščil, uno, res, kaj, 5 zvezdičnih, ja, 6, dobro, 10 zvezdičnih hotel. 5 zvezdic, to ja. Zdaj, ko sem me vprašal, kje je bilo najbolj tak prestiž ali pa luksus, dobro, Maldive. Aha, ok. Verjetno, ne. Čak, a tam si bil v hotelu ali kaj? V rezortu. V rezortu, ja. Ampak tam ja, si tako v kotidžih nekaj tako. To so kot bungalo, imaš vile na vodi, ja, ne, ja, recimo, to je še seveda tako 2 kadraže, recimo, pa bungalovi, ne. Ja. In se tam pogovarjam z temi enimi turisti, smo li, ki so bili v vilah, ker ne vem, 2000 evrov na noč, ne, ja, super, ja, ne. Ja, ja. Pa pravi, veš, pa cel noč ne spim, ne, ker je cel noč,
ki gre v morje, a veš, od spod, ne? In je rekel, pa zdaj pa vila, mislim, ne? Jaz pa spim super. Se pravi, bungalov, to so kar zaodvisno spet od kategorizacije. Ti otoki so tudi kategorizirani po zvezdicah. Ja, ne? Ja. Jaz sem bil zdaj že dvakrat na istem otoku, pa enkrat še na enem drug, se pravi trikrat že, in to jaz, pa, meni je to pač fajn iti po zimi, ne? A veš, čez novoletne počitnice, ker tam je, da prideš na tri, na da zbežiš, točno to. In tam je to seveda dost dražje, ne? Zdaj, najbolj en tak prestižen rezort je bil pa verjetno na Mauriciusu. Tiste je bilo pa strašno drago. Ampak je bilo to čist podaljšanje iz Reuniona, v lastni režiji Reunion, otok vulkanski, mal trekinga, pač 14 dni, dobrih 14 dni je bilo tam, pa pa še letiš na Mauricio, da se malce spočiješ, ne, pa malo zrelaksiraš, pa je bila cena Reuniona, pa je to Francija, ne, pa je drago, približno isto. Je bilo zelo drago, ja. Je bilo pa vredno. Ali pa recimo v Keniji na safariju, se spomnim, ker smo bili, to so te pač te lodges, ki imaš, ne, je bilo v Amboseli, to je nacionalni park, in je bilo nekak, so bile vse sobe, so bile že razprodane, zasedene, karkoli, ne. In pol ta menedžer, ne, vpraša, da pač ena soba še pa je predsedniški apartma, ne, ker še edino frajči, pač bi mi ustrezalo, ne. Ja, valjda, ne. Džakuzi, odpreš okno, džakuzi, pa mimo grejo žirafe, pa pogled na Kilimandžaro. Ti si je bilo, pa tam si sam eno noč, veš, tam si sam par ur, ne, da je tudi nič, ne, kar ješ naslednjo jutro naprej. Je bilo kar nekaj takih zadev, ja. A si se kdaj na teh svojih potovanjih znašel v kakšni nevarnosti ali pa delo malo bolj tako pustolovsko? Jaz imam klele eno, da si enkrat taval v džungli v enem blatu, ne vem, ker si zašel pač, ne vem, ali lahko malo to? To je bilo na Grenadi, se pravi na ti karibski otoki, ki so, ne, ja, mali Antili, ja. In je bilo, in je, se pravi, prejšnjo noč je ful, pač slišmo kot nek trekking malo, v džunglo, no, skratka. In je bil prejšnjo noč je deževalo in je vse poti odneslo. So markacije, vse je odneslo, blato, vse, ne, to si do kolen v blato, ampak moraš priti do konca, ne greš nazaj, ne, ker je pač nekako krožna pot bila narejena. In do kolen že v blato tavaš in itak nimaš kakšni mobiteli, to je bilo 25 let nazaj, ne. Nobenih telefonov, ni česar, ne, tam se ti prijaviš, da greš, ne, pač se podpišeš, tako da oni vejo, ne, da pač, če te bodo šli nekoč iskati, da te mogoče ta najdejo kje, ne. In potem tako na hrib gor se privlečemo in naenkrat samo vidiva, s kolegom sva bila, baza vojakov, neka skrita baza nekih ne vem kjere vojske, a na vrhu hriba, v sredi džungle od spod, ja, in ne ogledajo dva belca, kaj delata zdaj dva belca, sedi džungle v njihovi bazi, ne, in prijeta dva z mitraljezi proti nama. Šmajseri, totalni mi zdaj, glej, kaj bo, ne, upam, da mu se znali kaj zmeni, so rekla, glej, ne, prihajava v miru, ne, veš, in potem ne bi vem pelal, tako je kao puško na ramo, pa za njim, pa čez neko reko, pa potem smo tam nekam vem prišli. To je bilo kar, ja, je bilo pa še kje druge tudi verjetno kaj, ampak to je bila najbolj taka, ker nikoli ne veš, ne, pa takrat, pa predvsem sem bil, zdaj bi mogoče drugače reagiral, ne, ker sem že navajen vsega, to je bilo pa takoj čist na začetku nekega takega daljšega potovanja, ne, in se to post festum porazmišljaš, ne, kaj bi se lahko zgodilo, ne. Pa kje pač doživiš kake neprijetnosti. Ker pač to spada zraven k potovanju, da doživiš neprijetnosti. A imaš še kakšne neprijetnosti take, da si bil kdaj ukraden, si bil kdaj kaj... Okraden ne. Ali pa naplahtan, ali kako ne rečem. Naplahtan, glej, tu jaz pravim, turisti so zato, da se naplahtajo. Ja. Zdaj pa, koliko se pač pustiš, ne. Ovce je treba striš. Točno to. Ja. In jaz jim dan čist prav tem domačinom. Te kipce, recimo, te stvari, to točno vem, od koga kupim, pa točno vem, koliko bomo dal denarja. Ne. Pač iz vsake države imam rad eno malenkost, ker točno vem, kje se jo kupil, pa kaj mi pomeni, pa kdo mi jo je prodal. Ne. In to je pač neki stvari, ne, sem prinesel zraven, medtem ko ostale seveda, veš, kad si doma, pa pogledaš kamorkoli, imaš neko asociacijo, nekaj vidiš, ali so to slike po stenah, ali so to ti kipci, karkoli že pač, tudi če je taka čist majhna malenkost, prineseš, ne, točno vem, od koga bom kupil, pa točno vem, koliko bom mu dal, ne, on bo sigurno rekel za tako brezvezno neko malo figurico, pa bo rekel 50 evrov. Ja, seveda, ne, nekje v Afriki. Ne. Potem pa pride vas, kaj pa mu daš, še bolj mu daš,
še kaj za zraven mu daš. No? Neprijetna stvar recimo je bila v Izraelu, v Tel Avivu, na letališču. Ne? Ko si prihajal ali ko odhajal in daš skozi, pač vse veš, tam je... Skozi rentgen? Skozi rentgen in na letališču v Tel Avivu, to je najbolj neko varovano letališče, ne? To so kamere, to so prisluškovalne, skratka, povsod te sprejmejo mladi ljudje, to so študenti in te intervjujajo. Ne? In pride punca do me, 16, 17, 18 let, po moje bila čist nič starejša. Ne? In ona meni pravi, kaj ste pa, kam potujem, pravim, da letim za Frankfurt, pa potem naprej, pa pravi, kaj ste pa po poklicu, povem, na kateri šoli pa poučujete? Pravim, na srednji šoli. Kaj pa poučujete? Nemščino. Koliko so pa stari vaši dijaki? Tok pa tok. Ker nivo znanja pa je to. Oni tebe intervjujejo odsod kamere in samo gledajo, ali bo živčen, kako boš reagiral, kaj se bo zgodilo. Ne? In jaz seveda mirno ko špricar in to se razlagam, gremo naprej, dam skozi redgen, tale moj koček. In seveda, ne, ko jaz pač pridem, da se check-inam za boarding, pride seveda že do mene. Ne? Pač še lahko stopim iz vrste. Ne? In je v kovčku, sem imel toaletno torbico, ne? In je bil brivski aparat. In v brivskem aparatu je bil en majhen šraufek, ki ga senzor ni zaznal. In je bilo treba vse vzeti ven, jaz sem moral iti v en poseben prostor, tam je bila vojska, tam so že stali trije z odprtimi kufri, pa dva z odprtimi kufri, pa pol jaz. In čakaš. In potem ti vzamejo ven, iščejo z loparjem po temle. Ne? Če je dvojno dno. Če je dvojno dno, kaj to ne prepozna, kje začne tuliti in potem začne tuliti pri brivskem aparatu. Ne? Vzeli so aparat, ga odnesli na razstavljanje aparata, ne? Jaz tam stojim in čakam. In to je trajalo 2 ure ali več. Mi smo imeli pa let naprej. Pa pravim, čakajte, ma jaz lahko let zamudim na to temo. Že pa pravim, pa daj ti obdrži ta divski aparat. Nima veze, mi iščemo šrauf. Ja, ali pa ne, daj, kot bi jaz njemu rekel, da nima veze, daj ti obdrži to bombo, grem jaz na letalo. Čist isto bilo, ne, sem razmišljal, ne. Skratka, in stoji zraven mene en Izraelc, mlad študent, ki je študiral v Nemčiji, ne, in pravi, to je bilo za novo leto, in pravi, nič se ne sekirajte, ne, to se meni dogaja vsako leto, vse piškote, ki mi jih mama napeče, zamejo in jih pregledujejo in zmeri neki, kao se sliši in ne prepozna, in pridejo nazaj in je bila že frka, ne, ker je bilo že čas za boarding. A se je pol srečno izteklo, da si seveda. Oni mi prinesejo tist nazaj, ne, imamo dobro novico, pa imamo slabo novico. Sem kaj je dobra novica? Ja, vredo je, ne, vse je vredo. Greste, ja, kaj pa je slaba novica? Moramo se staviti vaš aparat. Ker drugače, ne, sem kaj smo letalo zamudo, ne, je rekel, pravi, nice, ne sekirajte, bomo že uredili, ne. Dva vojaka sta prišla z tistim mojim aparatom, ali policista, ali kaj so to, ne, skratka. In me peljeta na gate in v zahvalo boste leteli pa biznis za Nemčijo. A bo vredo, gospod, sem rekel se. Ja. Deva še potem kakšne prijetnosti, mogoče, ali pa doživetja na potovanjih, mogoče, če te lahko usmerim, kaj, jahal si slona na Šrilanki, zato vem, no, pa mogoče še kaj, če imaš kaj tazga. Slon je doživetja. Moja, ja, slon je v bistvu moja najljubša žival. Čak, kaj, slon je žival, ki simbolizira kaj, ki srečo ali ne? Čak, slon nekaj simbolizira? Jaz vem samo to, da je slon, to me fascinira, da te slon prepozna po 20-ih letih. Zelo inteligenten. On si v bistvu zapomni tvoj von, ne, in če si mu naredil kaj žalega, ne, se on spomni tebe in se ti bo maščeval. Ne. Teda recimo slone videti te red elephants, ko so v Keniji, to je nekaj krasnega. Potem azijski so čist drugačni, ne, recimo Tajska, Šrilanka. To, ko si šel jahati tega slona v Šrilanki, a si čutil, da so omamljeni, da so zdresirani, da so mučeni? Ne. Nekje sem zasledil, da to so... Seveda se to dogaja. Ja. To se dogaja, to je na Šrilanki obstaja ena sirotišnica slonov, v bistvu, ne, ki oni potem tudi zgajajo, ne, in lahko ti tam hraniš. Za te turistične namene. Tako.
Pa lahko pa jih tudi seveda jahaš, pol je taka, se naredi ena tura, ne, da lahko jahaš, ne, in pol je tam košara gor na slon, tudi v Indiji je bilo čisto isto, pa na Tajskem, dobro, na Tajskem je bil neki šov, tisto sem moral iti ven, tistega nisem mogel gledati, ker slon riše na platno. To sem šel ven, to je bilo grozno. Medtem ko na Šrilanki smo šli pa po reki, ne, slon gre v reko, ti greš za njim v reko in pol imaš šop banan, ne, in ga hraniš cel cajt. Ne. Oni so razvajeni z rilcem, ja, nazaj ti banane jemlje. Ne. Pa mi pa ta lokalni vodič mi je dovolil, da sem šel sedeti na vrat njegov, ker to ne smeš. Ne. Pa sem se ga za ušesa lade, pa sem jahal tako čist skozi džunglo. To je a skozi super. Moraš biti na hrbtu? Na, v košari si, v okay, košari pa to pol. Ja. Tako da to, mislim, vse, kar se tiče živali, je meni seveda zmeraj na prve mesto. Ne? Zato imam tudi rad, recimo Afrika mi je zelo pri srcu. Ne? Recimo smo bili tudi v sirotišnici gepardov. A je Afrika varen kontinent? Ja, ja. Za potovati? Dobro, zdaj tale osrednja Afrika, ne? Zdaj pač v nekatere države so, ne vem, Kongo, karkoli, to so države, v katere pač seveda ne greš. Ne? Leto smo bili v Etiopiji in je vojna dol, ne? In je dol vojna in je hudo. Ne? In je bilo kar, pač to imaš pač čekinge na vsakem koraku pravzaprav, ne? Te legitimirajo, te gledajo. Edini turisti smo bili, ne? Ker ni po koroni, je bilo itak vse, korona jih je uničila, itak nač nimajo. Potem se je končno korona umirla, da so lahko spet naj bi turiste sprejeli, pa je bila takoj vojna. Ne? Plavanje z morskimi psi, z želvami. Kje si to delo? Z morskimi psi je bilo na Dominikanski republiki. Ne, smo šli tudi, v, pač te zladijo greš, peljajo pač na odprto na morje, na ja. destinacijo in potem tam pač, to je snorkanje, to ni potapljanje, ne. In potem jaz, joj, spet nek na tek turistični, ma kak je brez, kje je kakšen morski pes, ne. Ne, neki plavamo, pa to je to, ne. In online lokalc, ne, zajame dah, gre čist dol, kaj je tam peščeno dno pač, ne, in za vso močjo butne po pesku z roko, ko se začnejo oni dvigovati. Vse, samo sence so bile za mano. Vse obračaš po vsod so bili. In to on je tiste orang, orang. Rekli so prstane recimo snet, ne? Nič svetlečega? Ja, nič svetlečega. Ker da ne šausne? Ne ve. On misli, da je kakšna žival, kakšen, karkoli pa bi probal, ne? Recimo. Ja, ja. Ker na Maldivih recimo, ne? Tam so pa tisti mali baby sharks, ne? On je pa pridel čisto obale. In greš do njega in te v prstek malo grize. To je pa čisto normalno. Tako da ja, to za živalmi, to mi je... Katera destinacija ti je top, recimo, da bi šel spet tja, ali pa da ti je bilo zelo zanimivo, ali pa da ti je na vrhu tvoje liste? Kontinent ali država? Ja, lahko oboje. Meni je zelo pri srcu Afrika, kot rečeno. Kot kontinent, ja. Ja. Zakaj Afrika? Ker je kaj, pristna, iskrena? Ker je naravna, naravna. Ker je narava, ta stik zaradi naravo, narave. Zaradi narave. Pa tudi ljudje, ne, ljudje, mislim, to v Etiopiji, jaz narabo zdaj en teden, da sem to procesiral, ne, kako ljudje tam živijo, kaj imajo, ničesar nimajo, kaj te gleda v restauracijo, da ješ, ne, in te gleda in ti dela, in mu valjda neseš so to hrano ven, to so otroci, to so brezdomci, ne? Punčke, ki se prostituirajo, 12-13 let, pa vsot in s tem nekako svojo družino vzdržujejo, starši to vejo. Te ta malika, jim daš tisto hrano, pridajo vojaki, jih odpeljajo, jih zbrcajo, jih, mislim, to je res bilo grozno. Ne? Ampak so pa pristni, veseli, nasmejani, se ne vejo, kako drugače zgleda življenje. Azija mi je zelo všeč. Azija mi je nekako mogoče hrana, zaradi narava, hrane, zaradi kulinarika v Aziji mi je zelo pri srcu. Ja. Te juhe, Vietnam, Kambodža, Laos, ne, to se lahko vsak dan tisti noodles upiješ, ni nobenega problema. Ta pa Južna Amerika? Južna Amerika še je v bistvu zelo nepokrita, ker je pač tam zima, medtem ko imam jaz 2 meseca, skoraj cajta, ne. In je težko. Je pa še vse na listi. Argentina, Čile, to definitivno. Sem pa videl, recimo, Venezuelo. Evo, Venezuelo bi se vrnil. Venezuela je bila top. In smo premalo videli Venezuelo. To je bilo potovanje, ker smo bili nas je bilo... To je bilo pa z nemško agencijo, pravzaprav. Se pravi, nemški vodič nas je čakal. In smo imeli svoje privatno letalo.
mehno letalo in smo se, kot Anton je džungla, ne, in smo pristajali v džungli, v gozdovih. Ne. A ko si šel gledat angelski svet? Tako, in smo šli z letalom. Ja, z letalom, z našim letalom ja. Smo šli. Ne. In pol naš letal, naš pilot pravi, tako lepo se pa ta slabše v življenju ni videl, ne, pa je on orang tam že bil doskrat. Ne. On odpre okno, naredi looping in ga slika z mobitelom. mi pa si kričimo, ne, ko smo se kar začeli. Ne. Ampak ne bilo fascinantno to. To bi šel, ker bi šel še v zahodni del, se pravi tam proti Andom, recimo. Ne. To je bilo krasno. On Orinoko delta, ki s temi rečnimi delfini plavaš, enkratno. Pa tam spiš v bistvu v teh hišicah, ki so na teh, kako se to reče po slovensko? Na kolih. Ja, na kolih. In se tam iz reke je napeljana voda, zobe umivaš, ne, čist temno rjava voda, tuširaš se vse temno rjavo, oni pijejo. Temno rjava je zaradi lista, pa zaradi dreves, kot to. Ne. In je to čist čista voda. Ne. In pogreš to je bilo enkratno doživetje. Ta Venezuela, ja. To bi recimo se vrnil, definitivno. Dobro. Kako je pa Severna Amerika? Si že bil? Bil sem v New Yorku. In me navdušil New York, sigurno ne, ampak jaz nekako, meni je New York, New York, svet v malem, Amerika je pa posebi. Ja, ne. Ja, ja. Glej, Amerika bo ista, ko bom v penziji. Ti nacionalni parki ali pa ta mesta, to bo vse isto. Ne. Amerika me niti, ni mi zdaj v prioriteta Amerika. Prioriteta so mi države, ki se spreminjajo. Ne, ki se spreminjajo, ker ljudje prihajajo, turisti prihajajo. Ki se spreminjajo v kakšnem smislu? V komercializaciji, ne, da bo preveč turistov, da bo se poamerikaniziralo, recimo. Ne, to je treba zdaj videti. Recimo en Vietnam je tak primer, pa Kuba, ne, recimo, je bilo tudi že tisto zadnji moment. A si ujel zadnji vlak, si ujel Kubo in Vietnam? Ja. In to je to. Amerika bo ostala Amerika. Imam informacije tudi o Maroku, da si kar dober poznavalec Maroka, ne, severnega, južnega in tako. Če kaj za omeniti lahko? V Maroku sem bil že parkrat, res je, in sicer predvsem je treba iti v Marakeš, ne, to je jasno, pa Casablanca, to je dan dva, za ogledati si fino. Ne. A je nevarno mislite? Casablanca ne, Casablanca imač pač tisto mošejo, ne, pa ostalo, ja. Drugače pa ni nekaj v Casablanca, bolj Marakeš grejo vsi turisti. To je pač tista El Jaffa, tist glavni trg, ne, kjer se dogaja milijon stvari, to je zelo turistično, to je zelo naporno, to te vseh strani. Se spomnim prvič, ko sem šel, sem jo kar, to je bila opica na moji rami, kača je bila tam, una kača, jajco neko žre, pa zemi pa daj 100, ne vem, njihovih dirhamov, ne, mislim, daj, ne. To je naporno. V Maroku je treba iti čez Atlas pa v Puščavo, Vrzdazate, Zagora, tam je pa krasno. Tam je mir? Oaze. Tam je mir, tam je ta Puščava, pesek, vreme fino po zime, naši zime, tam je pa lepo, tam je super, tam je drugače. Kakšne imaš načrte za naprej, za potovanja? Zdaj pač, no, to se zdaj grdo sliši, ne, seveda destinacije valjda ne zginevajo, ne, še vedno je svet je ogromen, hvala Bogu, ne. Je pa zdaj vedno bolj take zadeve, ki pač malo že zmanjkuje, ne, teh klasičnih zadev, bova rekla, recimo. Zdaj načrti so za to polet, dobro, zdaj za te počitnice so pač te krajše variante zdaj, ne, ki so polet za 1. maj, pa je bolj to Evropa, ta en teden se glih ne splača kam iti, ne. Medtem, ko zdaj o poletju konkretno, pa je zdaj v igri Kolumbija, Peru ali pa Grenlandija. Ok, dobro, potem bi jaz s tem tudi zaključil sklop potovanj in otvoril bi novo temo, neke osebne stvari o tebi. Prej sem omenil, da si bil zelo uspešen učenc, dijak in študent, a ne? In tukaj je nek tak fascinanten podatek, da kot učenc prvega ali drugega razreda si preskočil si za en razred. Se pravi, ti si wunderkind, ki je preskakoval razred. Zdaj me zanima, kako je ta napredovalni preskok izgledal in kako je bil to izpeljan? Kaj je bilo to? Da ti preskočiš razred? Kaj, iz prvega v drugega? Ali tako. Prvi razred osnovne šole? Jaz sem šel čist normalno, 8 let, kaj je bila takrat, ne? Ja? Jaz sem šel čist normalno z 7 leti v prvi razred osnovne šole, ampak jaz sem to že vse, kot takrat se šlo s 7 leti v šolo, ne? Ja?
Jaz sem vse te stvari že nekako imel usvojene, ne? Branje, pisanje, jaz sem že čist bral pa pisal, ko sem šel v prvi razred. Torej, ne? Kaj si pa to jaz mislim, da je to bilo, brat je bil 2 leti pred mano v šoli. In si spremljal malo starejšega brata. Ja, ja, on, ko se to učil, jaz sem bil zmeraj nekako na čolo fasciniran, meni je bilo to vedno fajn. Koliko se to sliši, jaz sem vedno že v osnovni, poslednji šoli, jaz sem komaj čakal, da se šola spet začne. Meni je bilo to zelo fajn, meni nikoli to problema delalo, ne, zdaj pa v šolo, ogroza. Ne. Tako sem imel vedno rad šolo, pa to delo, pa to okolje in verjetno je bilo to, da sem jaz nekako z njim se to sem opazoval, sem gledal, poslušal, kaj on počne. Ne. In potem sem šel v zadnjem, evo, že to so se mogoče potovanja pa avanture začele, v zadnjem letu vrtca. Sem šel jaz v Baško na letovanje z vrtcem, prvič v življenju brez staršev, star kok, 5-6 let. Na morje. Na morje, za 10 dni, na konec sveta, v Baško. Jaz sem imel takšno domotožje, jaz sem tako jokal, to se spomnim živo, še zdaj, jaz sem šel prvič nekam stran od očeta pa od mame, ne? In meni je bilo to grozno. Očitno to jaz še nisem bil takrat nesposoben, starši tudi verjetno to niti niso razmišljali o tem, ne? Kaj bi zdaj starši naredili, sedli bi se v avto, pa bi mi prišli iskati, ne? Ker jaz sem delal celo dramo. In to tako dramo, da je potem me morala tovarišica prvega razreda, ki mi je bila potem razredničarka v prvem razredu, ona je bila kot vaditeljica, ne, tam oziroma pač v Baški, ona je mene vzela v svojo sobo. Ker jaz sem celo noč tulo v sobi in ljudje, otroci niso spali. Da te to ležila lahko, ja. Ja, in me je zela v svojo sobo in da me je zaposlila, sva brala, pisala, črke in takšne stvari. In potem je bila ona razredničarka v prvem razredu. Sem prišel k nej, ne vem, če so to načrtovali ali je bilo to naključno. Skratka, prvo polletje je ona delala individualno z mano stvari za drugi razred prvo polletje. In potem sem šel v drugo polletje v drugi razred. Se pravi, v eno leto sem naredil prvi pa drugi razred, pa sem šel pa v tretjega, pa normalno pol do osmega. Potem si osnovno šolo delal 7 let. 7 let, ja. Ja. In to se mi je pol obrestovalo, ne, ker sem šel v vojsko in nisem zgubil 1 leta, recimo. Ne. Sem šel s puncami svoje generacije, sem šel na faks. Zdaj si omenil vojsko, tega nisem zasledil, da si šel v vojsko. Ja. Kam, kje si bil? Bil sem 5 mesecev v Sinju. Krasno mesto. Kjer rod, a sin, aha, sin, kle, sin, tako, v Dalmaciji. Split, mislim, pa not, ja, v ja, notranjosti ja. Od Splita. Kjer rod veza, vojske? Zveza. Zveza, telefonjada. Ne? Vem, super je bilo. Potem sem dobil pa preko mando 7 mesecev v Zadru. Top. Kaj češ bolj? Top. Ko je rekel zastavnik poleti, ne, zdaj pa bilo treba redovni dopust koristiti, ker še ga nisem tam. Jaz sem šel od september, zdaj pa tam julija bi ja šel na redovni dopust, ne, pa temu zastavniku, ja, res, polet bom ja šel na redovni dopust z morja, niti slučajno. Ja. Ok, druga stvar potem, že zelo mlad si dobil prvi ukor v 6. razredu osnovne šole. A si ti se s osnovno šolo povezal, mojo slučajno? Ne, delal sem research v pravem kotu, sem naredil okay. Intervju in tam je bilo to. Yeah. Se pravi, dobil si prvi ukor v osnovni šoli, ker si ščitil enega šibkega sošolca, ne, si se postavil za njega in tako. In od takrat si dobil že prvi ukor. Yeah. Zdaj pa lahko se naveževa na to, da v osnovni šoli nisi bil neka perla, si bil kar gavnarček, ali kaj, kaj si prej rekel. Barabca malo, kaj. Ja, predvsem v 6. razredu se je začela ta puberteta pa to, ne. In potem smo bili kao neki frajeri. In zdaj problem je bilo pred temi učiteljicami, ne. Jaz sem pač imel same 5-ke, pa nič mi niso mogle one, ne, z nekimi ocenami, zdaj groziti ali pa karkoli, ne. Vedenje je bilo pa vedno manj primerno, ne. Jaz sem imel vedno neke ukore, mislim, mama je bila nonstop pri ravnateljici, se spomnim. Res, ne. Ker jaz sem se zmeri boril za neke tam, kaj, a veš, nek, pač ga je obtožila neke, pa ni in jaz ostanem, ne, pa, kaj bi dan se rekel, pa daj drž gobec. Ne, briga se zase, ne, vse je v redu. Jaz pa tega nisem maral tega, ne. Zmeri si se boril za pravičnost, ja. Korektnost, pravičnost. Zdaj pa lahko se pogovarjava, a pravičnost sploh obstaja? Kaj to sploh je? A pravičnost obstaja? Ne, vedno kdo nastrada. Vedno kdo nastrada, žal, to je pač realnost, ne. Ker zasledujem pri dijakih stalno, a veš, ko se daje neke ocene, ali pa ko... Pač v šolskem prostoru je veliko tega, to ni fair. Uh-huh. Lahko le razčistimo, da pravičnosti ni, ne? Ne. Ene so pač take stvari, ki so pač same po sebi dejstvo,
Ne? Če se boš ti odločil, da si mu pač dal tri, ker si se pač strokovno odločil, da pač si mu dal za to, za to njegovo znanje ali pa za te njegove sposobnosti tri, je to tri. Ne? In že to zdaj za njega itak ni pravično, pa to ni fair, pa na piki ga imaš. To pa še najraje slišim od dijakov. Nekje sem zasledil zanimivo misel, da pravičnosti jasno ni, ne? Obstaja pa samo ideal. Mm. Ideal za pravičnost, k kateremu se približamo bolj ali manj. Pač, ne? Ja. Čist dosež ga pa ne moremo. Ja, res je. Res Pazi zdaj to. Oj, oj. In potem ste v 8. razredu ste ukradli kurirčkovo torbico, star. Groza. Groza. Ej, deva razložiti, kaj to pomeni za tist čas, kaj to bilo, ta štafeta mladosti, kurirčkova torbica, bla, bla, bla. Ja. Deva malo to orisati tem generacijam. Ja. Kaj ste naredili sploh? Kurirčkova torbica okrog Titovega rojstnega dneva se je po državi, torej po bivši Jugoslaviji, po vseh republikah, je potovala štafeta mladosti. Mladosti, ne? Kaj je potem to bila predana Tito, ne? Pa pol so bile tam čestitke, pa je on to prebral, pa skratka. Dan mladosti je bil 25. maj in verjetno cel maj ali pa cel april je to potovalo in iz kraja v kraj. Tako. In ko ste vi imeli... Tako. Zdaj, to ni bila zdaj štafeta mladosti, je bila ena zadeva, druga zadeva je bila pa kurirčkova torbica. Ki se je navezovala na štafeto? Po moje, ja. Okay. Ja, verjetno. Ja. Isto so bila pač od osnovne šole, to so to kurirčki, ne? Vojni so si predajali pošto in so pač iz šole do šole, tudi po Jugoslaviji je to šlo in je to prišlo potem na koncu Tito v roke. Ne? In seveda je prišla tudi na osnovno šolo Gornja Radgona, ne? In to v zastave visijo, program je, vse živo se dogaja, ne? To je vse planirano, že verjetno eno leto naprej, ker to je bila velika stvar. Ne? In mi, osmošolci, ne, smo pač imeli takrat, je bila tradicija, da gremo za en dan na koncu šolske na izlet. Ne? In potem so rekli, mislim, da je bilo en dan v Rovin, na pamet govorim. Ne? In potem smo mi naredili akcijo, jaz sem vredno bil tudi v tem organizacijskem odboru, ne? Da pač mi pa zdaj to kurirčkovo torbičo zasežemo in zahtevamo 3 dni izleta. In izsilimo. In izsilimo. 3 dni izleta in smo naredili celo sabotažo. Te male kurirčke, 6. razrede, ko so laufali po gozdu, smo jih v zasedi čakali, ne, napadli, ukradli kurirčkovo torbico, jo skrili, to je bila jugoslovanska afera. In zahtevali mi en dan, 2 dni več izleta. Na koncu smo bili vsi z okori, pa brez izleta, brez enega dneva. Ampak to je bila katastrofa in sramota v tistem času, absolutno. To je, seveda, to je bil napad na državo, ne, na tisti sistem. Bil si član neke združbe mopedistov, ki ste imeli ene 20... Avtomatikov, 20 mopedov, oziroma 20 ljudi v tej združbi in potem ste delali take... Izlete, ven smo hodili, za vikend, tako. To smo se vozili tudi po raznih vaških, to je bilo tam srednja šola čas, po raznih vaških teh veselicah, pa diskotekah, pa pol nazaj po noč, da smo še celo nekem lokalnem časopisu smo bili enkrat, ko to se nas je slišalo, pa to se nas je videlo, ne, ker smo imeli vsi te avtomatike, takrat so bili zelo moderni. A nam lahko poveš, kakšen dijak si bil? Si bil zagnan, zagrižen, vedoželen, deloven, neresen, povprečen, normalen? Kar ambiciozen. Kar ambiciozen, že zato, ker sem pač tudi imel Zoisovo štipendijo, ne, sem dobil v prvem letniku gimnazije. Zdaj življenje, moje gimnazijsko, jaz sem pač bil vozač, ne, mi smo se, a veš, iz Gornje Radgone za Maribor, ne. Koliko je to vožil? 1 ura je bila to takrat, ja, z busom, ne, je bila ful žurka, ker smo vsi se vozili, ne, in se je dogajalo na busu, ne, iz vseh šol, vsi Radgončani, ki smo pač v Maribor, vem, da je rekla v 8. razredu, ko smo se opisovali v srednjo šolo, ne, je pač bilo varianta gimnazija Ljutomer, ker je bliže, ali pa prva gimnazija Maribor, ne, to so Poljane mariborske. Ker mariborska... Imamo prvo pa drugo. Ker mariborski imamo... Bežigrad je mariborska druga gimnazija. Točno to. Ne? Ja. Točno, da ne bo pomote. Ja. Jaz sem bil na prvi. No, in na Ljutomerski gimnaziji so bili vsi sprejeti. Ne? Je bilo čist vredo vse sprejeti. Ne? Na mariborski so bili pa sprejemni izpite, ker je bilo preveč opisanih učencev. Kaj ste pa imeli za sprejemne izpite? Slovenščino pa nemščino. In iz svetovalne službe dobimo... nekak poziv, 15 je bilo Radgončano, ker smo šli na prvo gimnazijo, in dobimo poziv, da se najprej pišemo v Ljutomer, ker so v Mariboru sprejemni izpiti in težka bo. Yeah. Meni ona težka bo sprejemne izpite narediti. Ne?
Vseh pet, kar nas je šlo, smo razturjali na spremnih izpitih. Pa potem tudi v šoli 4 leta. Jaz sem bil kar vredo, tak. Ja, brez nekih težav, no? Brez nekih težav, pa, ampak se pravi, ne, to je pa časovno je bilo to, ni bilo tistega nekega še, bomo rekli, mariborskega življenja zraven. Zanimivo mi je bilo to, da tudi kot 17-letni fant si šel že takrat samostojno v Pariz za 21 dni, se nekako učiti na nek tečaj francoščine, ampak potem si ugotovil, da ti to ne ustreza in si potem cancelil cel aranžma. Zlagal sem se na tisti šoli. To je bila ena univerza pač, ki je organizirala te poletne tečaje. Ne? Jezikovne. Jezikovne, francoščine. Jaz sem imel francoščino v srednji šoli, poleg nemščine. Pol recimo seveda, to je bilo treba tam plačati, ne? To je bilo drago. To je bilo zelo drago, namestitev je bila posebej, pa je bilo še preko, to preko nekih ena sošolka moja iz gimnazije, je v bistvu bila 6 mesecev na tej univerzi kot gostujoča dijakinja, ne, izmenjava neke vrste in mi je dala ta kontakt. In sem se jaz to prijavil in so me sprejeli, ne, ampak je bilo seveda plačljivo, ne, in to je bilo kar dost nara, ne, in tisti tečaj vsak dan polet zaid na tečaj francoščine, ne, bili so tam Kitajci, Italijani, ki niso najbolj nadarjeni za neke jezike, ne, in je bil dolgcajt, ne, in potem sem začel razmišljati, zdaj pa če se jaz nekaj zlažem, da moram nujno domov, ker se kao neka tragedija zgodila, ne, pa mi bodo mogoče vrnili ta denar, ne, pa mi ta denar ostane, pa ostanem 3 tedne še jaz lepo v Parizu. In je bilo super. To je bilo tako prvi stik s Parizem, ja. Ej, a vi ste, prej si omenil, Gorna Radgona je streljaj stran od meje z Avstrijo, ne? Čez muro. A tam se vsi obvezno učite nemško? Ne, to je bilo v mojih letih, je bilo obvezno. Uh-huh. Pa mislim, da čez 2 leti pa je bilo izbirno, koliko še danes, ja, nemščina ali pa angliščina. Okay. Ej, pa še to v srednjih šoli, prostovoljno delo. Uh-huh. Med poletnimi počitnicami si potoval v neke daljne kraje pod okriljem Service Civil International. Ja, to je bilo v bistvu med faksom. Neki tabori. Ja, ja. To so tabori, ne vem, če to obstaja, to je SCI, je Service Civil International, je bila tale organizacija, ki si se ti prijavil in si v bistvu prostovoljno delal po celem svetu, sam si se izbral kot tabor. Kakšno delo si pa upravljal? Karkoli. Najprej recimo v Berlinu, prvo leto sem bil v Berlinu, živeli smo na eni farmi, z enimi mladimi študenti, ki so tam pač pridelovali vse svoje produkte, so bili samo oskrbovani in so oni tudi imeli nastanitve za berlinske otroke, ki pridejo tja na počitnice, kot neko kolonijo. In smo mi potem delali za njih kolesarske ture. Recimo smo šli načrtovati ali pa skanuje, smo delali, kje bi bilo fajn za te otroke, smo šli to preverjati, pa načrte risati za njih. To je bilo recimo tam. Potem v Maroku smo čistili en park, pa ene grafite risali. Potem v Grčiji recimo smo bili vodiči, pa urejali en amfiteater. Na Irskem sem delal pa z migranti, z otroci. Takrat je bilo pa glihta vojna balkanska in je bilo tudi ogromno iz Srbije, iz Bosne. Otrok, ki so šli kot pač, ne, iz vojnega območja in so tam živeli in potem smo imeli z njimi te popovdanske aktivnosti. Recimo telo na Irskem. In tako si potem ubil več muh na ja, imak, da si pač neko delo in potoval. Tako, in, tako tam ja. Je bilo vse za stojn, mi smo tam pač zelo basic imeli neka prenočišča, ne, sami smo si kuhali, ti si plačal samo za pot. Torej, te potni stroški so bili v lastni režiji, ostalo je bilo pa vse v bistvu za stojn. In tam si tudi spoznal ljudi z celega sveta in smo še danes v stikih. In se še videvamo. Ok, in že sva v zadnjem sklopu najnega pogovora, kjer se bova pogovarjala o zanimivostih, o Robertu Banfiju. Prva na spisku od zanimivosti je, napisal si slovar, nemško-slovenski slovar, ki ga nimamo v naši knjižnici. Pojma nimam, zakaj ne. Očitno, to so me že dijaki opozorili, ne. Ne vem, zakaj ne. Kako, ja, po moje bi ga jaz mogel prinesti, ali bi ga šola kup, ne vem, lej, ne, to je edini izvod, ki še ga imam, vem, kaj je ta slova, dobro, to je bil prvi, je bil tale rumen, tale... Rumeno-črn? Rumeno-črn je bil prvi slovar iz leta 2007, okay. Se mi zdi, ne, okay. Ker je bil takrat, se spomnim, priloga enmo časopiso ali nekaj takega, nič posebnega, ne, čist tak žepni slovar. Ja. No, pa so mi ponudili iz založbe, če bi pa naredili oboje stranskega modernega, ne, še z dodatkom slavnice, pa razlaga pravil in to je pol to, to je bilo pa potem 2010, mislim, da. Kaj je potrebno, da napišeš slovar? Ogromno časa.
Kaj pa te besede, ki, a to sam zbiraš? Imaš nabor, imaš bazo, recimo lahko si z SSKJ pomagaš, imaš tisto bazo, ne, pa potem ti izbiraš besede, ki bi bile recimo primerne, ne, uporabne najbolj. Potem pa obratno še... Ne. Koliko časa traja, da ga napišeš? Ogromno, ogromno. To je bil se spomnim poseben program, celo računalniški, ne, kaj vstavljaš te besede, to so podpičja, to je ozavit oklepaj, unoklepaj, to je sama natančnost, ne, to vzame ogromno, ogromno časa. A si se tega lotil, si napredoval potem v svetnika? Ne, si svetnik? Ne, nisem. Kaj? Svetovalec. Mislim, da mora biti častovar... A veš, do zadnje stopne je tako močna stopna, ne, ja, pač, da moraš nekaj že skoraj da napišeš. Ja, absolutno. Ne, to niso... Mislim, da, ne, tisto so učbeniki pa te zadeve, ki je potrjeno strani, ne. To pa manj da ni, ne. In, a uporabljate tvoje slovarje na urah? Ne, zato, ker zdaj to itak ker se... Ker ga nimamo na šoli. Ker ga nimamo na šoli, evo. Dost dijakov čas je tudi ponosno dajo na mizo, ne, med uro. Ga nosijo redno v šolo. Kao, pa, da ti dajo vedeti, glej, imamo tvoj slovar. Pričakujemo boljšo oceno. Tako, tako. Drugače pa zato veš, slovarje imamo zdaj na mobitelih, tudi dijaki uporabljajo to lahko komod. Ne? Je ogromno dela in tega se več ne bilo to. Ne? Recimo, bolj mi je bilo všeč, ker sem prevajal za isto založbo, sem pa prevajal enkrat en učbenik za matematiko, kar je bil izziv. Zelo velik izziv. Kaj, nemški učbenik za matematike, ja, iz nemščine v slovenščino. Ja. In sem prav sodeloval z našimi matematiki, ne, da sem se prav spomnil, kako se to v slovenščini reče. Kakšne je to izjava, ali je to, a veš, nekaj to zdaj v nemščini ti razumeš, ne, imamo pa seveda termin za to v slovenski matematiki, ne, in da ti prevedeš tiste meni nesmiselne definicije, neke teorije matematične, ne, ker jaz to kot debil preberem, da razumem, ne. To mi je bilo bolj všeč, recimo prevajanje, ki pa slovar, ne, še bolj pa kakšno leposlovje, ki sem pa prevajal, ti so pa tudi fajn. Zdaj si me na nekaj spomnil, a veš, v današnjem času, ko imamo te prevajalnike na internetu, po moje je uporaba slovarja malo padla ali pa manj v... Sigurno, predvsem tega slovarja, kdo pa še lista? Onda zdaj poišče črko, ki se začne na S, pa S, C, H, pa pol sledi L, bo uporabo 10 minut. Zlistanje. Kaj bi rekel, so te prevajalniki kvalitetni? So v pomoč. Za osnovno absolutno, je, so okay. Absolutno. Jaz si vedno v prenetniku že naučim, ne prevajati, to je brez veze. Ne, zdaj ne boš se nikoli pogovarjal s tem, da boš googlal pa si kazal prevajalnik. Ne. Preveri besedo, preveri člen, to je v nemščini pomeno, če hočeš pač pravilno povedati. Ne. Samo to, tipkaj besedo, pa ti bo avtomatsko člen že dalo. To je to, kar rabiš. Ne. In zato oni porabijo 10 sekund. Drugo zanimivost imava tukaj pred nama, to je ta kavčak, ta oranžni kavčak. In bova dala še kar to usneno torbo. Okay. Povej mi zgodbo o tem oranžnem kavčku. Bojda je neka zgodba zadaj. Ta oranžen kavček sem dobil od mojih maturantov. Ne bom se spomnil, kjer ga leta, ampak prej sva se pogovarjala 15 let sigurno. Ja. Se pravi, je kovček sigurno star 15 let, kar se vidi. Ja. Ne? In je povsod z mano na vseh potovanjih, to je pač eden izmed dve. Imam tudi še, ne vem, še večji kovček, ampak tega imam najrajši, ker so mi napisali vedno z vami. To so me tako presenetili. To je bilo darilo, zaden šolski dan. Že takrat si potoval in so vedeli, da potuješ in tako, to je to. Okay. Tako. In sem dobil ta kovček, podpisali so se vsi, tako da vedno res, ko to odprem, so oni nekak njihova imena, točno imam pred očmi, vse te dijake pa dijakinje. To je bilo, potem je bilo not full prospektov različnih turističnih destinacijami, pa ogromna toaletna torbica iste firme, zobna pasta, zobna ščetka, milo, vse je bilo že spakirano za prvo pot. Evo in še zdaj ga imam in mi je super in je ta barva, ki točno na letališču, točno vem, ki je moj kovček, ki je prihaja, ne čaka se, ne zamuja, vidim, ne, evo nas. Strašno ga imam rad, strašno mi je pri srcu za to in ga imel, dokler ne razpade. Kaj pa zgodba o torbi, o usneni torbi, ki jo uporabljaš vsakodnevno za prihod v šolo? Ja, to je moja šolska torba. Kakšna zgodba, ne? Zgodba, sam sem jo kupil. Ja. Sam sem si jo kupil, sam sem jo izbral in sicer moj oče je hotel, da si kupim nekaj za svoj 50. rojstni dan. A ti nahrbnikov ne nosiš? Ne, na potovanju osebni vedno. Nahrbnik, osebni nosiš, nahrbnik, ja. Sicer tako v življenju pa ne. Ne, redko, redko. Samo ko sem na poti, ja, ko imaš pač ta kovček, pa majhen nahrbnik.
za te osebne stvari. Najbolj fajne, če si brez vsega. Po horoskopu si devica. Ja, ba je tipična. Ne vem, kaj to pomeni. Mislim, da ja. Po tem, ja. Kar sem naredil, research o tebi, mislim, da ja, tudi jaz sem devica. Ok. Jaz sem še pa je v podznak, a se če podznak? Ja. Po, ne, jaz sem devica tudi. Sem bolj šibek v poznavanju ja. Tega horoskopa. A verjamaš v horoskope? Ne, ne. Mislim, to, kar preberem, to seveda ne verjamem. To je en copy-paste. Ja, ampak je pa, vsi horoskopi so napisani nekako tako, da za vsazga nekak vela tam vsaj 50% zna biti, zna vela biti. To, kar značilnosti in posebnosti, ki jih lahko tudi ti, ko to bereš, ja. Rečeš, pa to je vse res. Ne? To sem jaz. Ja, to sem jaz. To, kar če bi zdaj šla brat, ne vem, tipične lastnosti device, ne, drži. To, kar si prej našteval, ne? Urejenost, organiziranost, disciplina, pridnost, marljivost. To mislim, da jaz, ja. Kar se tiče natančnost poklicnega se to, ja, dela. Ja, ja, zdaj, privat je pa, ja, ja, ja. Pa hvala Bogu, da je nekaj drugače. A veš, na kjer dan imaš rojstni dan, pa ne rabva povedati, zdaj, razen če hočeš, ne? A veš, kdo je imel rojstni dan? Michael Jackson. Michael Jackson. Vem. Michael Jackson. Ajde, torej, to smo povedali. In zdaj prihajava na zanimivo temo. Uh-huh. Ne maraš gimnazije Bežigrad. In posledično ne maraš druge mariborske gimnazije, to je mariborski Bežigrad. Deva pojasniti malo ta odpor do Bežigrada. A si mogoče pred tem, slabo izkušnjo si imel, kaj bova tudi govorila o tem, ampak pred tem si poučeval kaj na Bežigrad? Ne. Ne. Torej, ok, to tega nisem vedel še. Zakaj je odpor do Bežigrada? Vsako leto imamo tole zunanji nadzor ja, mature. Zunanji nadzor, ko to me dijaki sprašujejo, pa jim pol ne povem, pa nočem pač to nekaj zdaj, to je pač neka fora. Imamo nadzor mature, ja. Tudi jaz sem bil dvakrat že tako, že to. Jaz pa 15-krat. Sigurno, vsako leto, vredo, nič narobe. Čist vedno sem šel jaz avtomatsko nekak na Bežigrajsko gimnazijo na zunanji nadzor. Super. In so me tam že vsi poznali. In tudi te nemciske, pa še kakšni drugi, se poznamo že, ne? Ali pa smo se. In nekega leta spet jaz dobim nadzor na Bežigrad in seveda grem, ne, tok prej že od doma, se veš, jaz pač device ne zamujamo, ne? Smo raje tudi prej nekje. Oprosti, treba ja. Povedati to, da res so na Bežigradu naravnani na točnost in alergični, če zamudiš, vsako minuto. Točno. In ti kot nadzornik mature, rabaš mm-hmm. biti vsaj eno uro tako, pred maturo tam. Tako, kot na Poljanah je čist isto. Ja. Je čist isto, ne? Ob 8 je sestanek za maturo, ki se začne ob 9. No, in ti si bil potem kar vedno prej? Seveda. Jaz sem bil takrat jaz ne zamujam, jaz sem vedno prej. Takrat tistega jutra je bila pa nesreča na Bavarcu in je vse stalo. Ti si bil z avtobusom, ne? Z avtobusom, se mi zdi, ja, z avtobusom. In je seveda vse stalo na Bavarcu, ne, in se ni premikalo. In ura je bila 15 do 8. Zdaj, če bi šel dol z avtobusa na Bavarcu, sem jaz čez 10 minut že na Bežigradu in je vse super. Ne, ampak pač ni me mogel tam spustiti, ker je pač vse stalo, ker je bila nesreča. In jaz takoj pokličem našo šolo, tajnico. Ne, ona lepo sporoči v tajnici Bežigrad, da bom zamudil, da prihajam, da je nesreča, ok, vse v redu. Ne. Jaz pridem 8 pa 7 minut. Tega nikoli ne bom pozabil, ker je bila gor v avli ura. 8 pa 7 minut, tajnica me že čaka, me sprejme, me hoče pač v dvorano na tiste pač napotke, navodila, kaj dobiš. Ne? Na kar se učitelji gimnazije Bežigrad usujejo skozi vrata, ker so 8 in 7 minut oni že končali z uvodnim sestankom. Z navodili. V redu. Ne? In pač pride ravnatelj, pač povem, sem zamudil, sem sporočil, ne? Postavite se tukaj na stran, bom videl, kaj bom naredil z vami. In ga jaz pogledam, mislim, že ta dikcija ni bila v redu. Ne? Bom poklical vašega ravnatelja, da odloči, kaj bom z vami. Ja. Se je sporočila, pa pravi ve, še je, tajnica Bežigrajska, absolutno, je rekla, lejte, gospoda Banfija, vsi poznamo, ne, vsako leto je pri nas, nesreča je javo, ja, to nima veze, nisem slišal navodil, kako, da bi jih dal potem dijakom, kako bodo pisali maturitetno polo iz sociologije, ker mu daš list pa piše. Skratka, in on kliče Bojana, ravnatelja, in se tam neki ne vem kaj, ne, da bom vas kar v šolo nazaj poslal.
je rekel, ne, kaj enega dijaka, razumeš, ne? In pa mu pravim, ja, vi pa zelo hitro končate z uvodnimi sestanki, če ste že 8 pa 7 minut bili na hodniku, ne? Pa pravi, ne, naša tajnica maturitetna zelo hitro govori. Sem rekel, ok, vredo. Mislim, kaj zdaj on meni naredil s tem? Veš, počutiš se malce, bi rekel, vredo, ne, sej, se zgodi, greš v razred, pa zdaj tam do enih pač čepiš, ne, pač pa paziš, nadziraš maturo, jaz sem šel nazaj na našo gimnazijo Poljane in smo se seveda tiste povedal ure to povedal, anegdoto. Kaj je bilo, anegdota, in sem šel lepo že ob 10 domov in sem bil fraj tisti dan, namesto da bi do enih sedel na bežigrajski gimnaziji. In od takrat sem rekel maturitetni tajnici naši, ne? Ne pošiljaj me več, ja. Dej me v Izolo. Komod, grem v Izolo. A ta odpor, torej, če razumem, ta odpor se je zgodil, se verim, ta odpor se je zgodil s to anekdoto, ali si že prej imel mogoče kakšne take, tak odpor ali pa to? Tudi so bile kakšne zgodbice. Ker svoj stand-up delaš tudi na Bežigradu, na sarkazmu in na samospoštovanju, pač veliko primerov v šali, jasno, ja. Ne? Primere daš, da tako, na Bežigradu moja to tako, pa tako, pa tako, ali pa... Ja. Predvsem to, ne, ko je kakšna vaja, ki je res v učbeniku se pojavi res kaj nesmiselnega, ne. Tako, mislim, porečem, gledajte, to so ena take bežigrajske vaje, to mu preskočili, pa gremo naprej. Zakaj pa potem ne maraš druge mariborske gimnazije? To pa ni. Nima veze. Ne poznam niti zgodbe, niti ne. Ampak to jaz pač hočem, ker me začeš medijaki vprašajo, a sem jaz bil na prvi ali pa na drugi gimnaziji, ne? In potem razložim razliko, da je prva Poljane, druga pa Bežigrad. Da je to čisto isto. Bilo takrat v našem usmernjem izobraževanju. Zdaj so to gimnazije. Ok, naslednji fun fact. Ko si bil na študiju, filozofske fakultete, kjer si študiral francoščino in nemščino, ste se v prvem letniku študentje uprli. Se ne spomniš? Ja. Ste se uprli, da zakaj morate vi študirati francoščino in nemščino, zakaj ne morate študirati samo nemščine? Kakšen je bil rezultat upora? Rezultat upora je bil ta, da smo dobili možnost v drugem letniku samostojnega študija nemščine. In od takrat dalje, od tega upora? Od takrat dalje, jaz sem prva generacija, ki je lahko... Ki je omogočila... Omogočila samostojni študij germanistike. To smo bili Angleži in Nemci, takrat je bilo obvezno jezik, pač ni se dalo študirati samostojno. In jaz sem pač imel francoščino, ne, in mi ni bilo niti slučaj, jaz sem zaljubljen v Francijo, v francoski jezik, mi je krasen, ampak študij je bil pa obupen, ni mi bilo všeč, ne, niti slučaj, sem rekel, ne, to meni, ne, jaz bi nemščino, jaz bi se temu rad sam posvečal, ne. In potem smo bili to na, torej, študenti angleščine, študenti nemščine, smo potem dali prošnjo, če lahko samostojno študiramo samo angleščino oziroma nemščino. In smo bili v bistvu prva generacija, ja, in takrat naprej je to možno. In je bilo super. Ko smo že pri jezikih, dejva povedati, katere jezike vse govoriš? Nemško, angleško. Francosko? Francosko. Francosko tako malo? Ja, francosko pač ne uporabljaš, ne. Francosko ne uporabljaš. Jaz recimo zdaj, ko grem jutri v Pariz, sigurno uporabljam francoščino v Parizu, ne. Meni je čist jasna, recimo slovnična struktura, fraze stavka, tam. Fraze, ne, točno kjer čas, ne, kot lingvist, če nisi 100%, ne boš povedal. Boš raje tiho, ne, da se ne obrukaš. Če glih. Jaz čisto spodno dijakom razlagam, ne, povej, nima veze, če je narobe, ko si nekje v tej situaciji, ne, ampak poveš, v restauraciji sediš, ne, pa imaš tisto čisto strukturo v glavi, ne, ali bi lahko, prosim, dobil, ne vem, pa, kako je že vilica, a veš, te zadeve, ne, take stvari ti pol grejo, ne, ampak to je pol, če si dal časa, je to ok, ja. In s to francoščino si pol tudi dost pripomorem pri španščini, ne, ko grem recimo v Latinski Ameriki, ko ne znajo, ko res ne znajo, ne, ko je sam španščina, pa pol nekak si pomagaš, ne, pa paralele vlečeš med nekimi besedami. To sva že malo prej omenila v pogovoru, se pravi, kot osebnost si zelo direkten, poveš naravnost, kar si misliš, ne delaš se vljudnega, ne ovinkariš, si zelo razgledan in informiran. Bej, da spremljaš novice dnevne tudi na nemških medijih. Ja, mi je pač... In hkrati tudi zahtevaš od dijakov, da so tudi oni široki in razgledani. Absolutno. Vsaj updatani. Updatani, da vsej vejo, kaj se dogaja. Približno. Ja. Ne?
da vse vejo, mislim, ker res, ker karkoli vprašaš, karkoli, pač pri jeziku se to da, ne, ker se in pač povežeš. A veste, včeraj, kar se je zgodilo, vse ste slišali, ne, in me gledajo in res ne vejo in to nekak nočen sprej, da Poljanec ne ve, kaj se v svetu dogaja okrog njega, ne. Dej, imaš, cele dneve imaš mobitel v rokah, ne, dej, mal poglej. Ne? Sam da veš, nobenega ne silem, ne? Ampak ja, recimo, ko imamo temo medije, to so ti zatožili verjetno, ne? Tema medije, recimo, ko delamo, ne, pa imamo recimo ustno spraševanje, ne, pa rečem, pričakujte, da vas bom sigurno vprašal neko novičko, pa imejte kaj pripravljeno. Sveta športa, zabave, mi je čisto vseeno, sam da nekako tudi veš eno novičko opisati, kar se je zgodilo včeraj. Kaj, raj gledaš nemške medije, recimo, ali naše, ali je razlika med našimi pa nemškimi? Ma druge informacije so, ne? Druga, ja, čist druge. Ja. Televizije pa vedno manj, ne, gledam, ker nekako, ne, mi je isto, pač sem očitno v koraku s tem, ne, hitrej mi je, skrolaš, pa vidiš, kaj se dogaja. Kaj pa to. Ok, televizije manj gledaš, kaj pa potem nadomešča televizijo? Tablica. Ja, vem, kakšne vsebine, kaj, podcaste gledaš? Ne. Katere vsebine nadomešča? Rad gledam okay. Kakšen dober film in to na televiziji. Če je res dober film, ne. Te računalnike, to neko downloadanje filmu, pa to ne. Ker mi je fajn na televiziji, da je večje, da je ne, nekak... Ta evropska produkcija filmov mi je všeč. Tudi meni. Evropski film. Boljš kot kar ja, ameriška. Ja, ne. Tist, ko imaš na določenih programih, komercialnih te filme, ki se ponavljajo, imaš pa na Sloveniji recimo krasne filme. Kakšni filmi so ti všeč? Se pravi, tist, kar sem zasledil odprej v pravem kotu, je veliko bilo nekih filmov, dobro, res bolj starih filmov, ne? Ampak ima kar nekaj filmov od teh, ima tematiko druge svetovne vojne. Ta judovska problematika. Judovska ali pa nacistična ali pa, ja, pač to, druge svetovne vojne pač nekaj, ja, ne? Ja, to mi je nekako zelo mi je to blizu. Ja. To rad vidim recimo, to rad pogledam, no, ali pa preberem kakšne stvari, ali pa obiščem te muzeje recimo, ne. Zdaj se spomni recimo v Jeruzalemu, tale judovski muzej, to je fantazija, kako je to narejeno. Drugače pa drama, socialna tematika. Maš rajš, znanstveno fantastiko, ne, ja, ne. Resničnostni, ja, če je resnični ja, film, ne. Ja. Aha, ja. Jaz tisto. Da ti nekaj ostane, da ti nekaj da, da se zamisliš. Pa da rečeš na koncu, pišo, ja, to je bilo res, ja, pišo. Ja, ne? Ja, ja. Ali pa recimo čist tak ne vem, majhen človek v družbi, ne? Kaj se vse dogaja, kaj se lahko zgodi vsem v bistvu, ne? Ne sam v filmu. To bi še omenil, si zelo dober načrtovalec, planer, ne odlašaš z obveznostmi, če ti dobiš neko nalogo, jo boš probal čim prej opraviti, da se znebiš verjetno tega stresa. Bremena, ne vem kaj. Ja. Pomemben ti je urejen videz, tudi imaš lepo ročno pisavo, organiziran si v nulo, ne? To govori kolegica iz kabineta. Skratka, veljaš za natančnega, urejenega, tvoja miza je vedno pospravljena, kot ti škatlice, stanovanje je rekla sigurno tudi. Odkje ta red, a to samo zaradi nebesnega znamenja, ki je tako? Zna biti. A so te že kot majhnega navajali na nek red? Pa na ja, neko, na ja. Neko... Mame je rada imela zelo, še vedno ima, zelo rada urejeno. Stanovanje, mislim, počiščeno, posoda je bila vedno pomita. In ob 12 vsi imamo radi, če je urejeno. Ja. Nihče nima rad kaosa. Absolutno. Ja. Samo to urejenost je treba tudi narediti pol, ne? Se pravi, ti moraš poskrbeti, da bo urejeno, to je pa pol že druga zgodba. Tole se lahko dotakneva še tega. Zelo rad fotografiraš. Uh-huh. Večina fotografij, pač kar fotografiraš, poleg teh fotografij, tudi sebe fotografiraš, torej delaš selfije. Nikoli. In nikoli. Te selfije objavljaš tudi na svojem Facebook profilu. Ja. Jaz sem, ker nisva Facebook prijatelja, sem prašal neko kolegico, da sem nekako dubil nek občutek, kaj objavljaš. Okay. Pa tako. In v teh objavah, te fotke so po večini tako nekako uživaške, prikazujejo uživanje, pač počitnice, uživanje, relax, sproščanje in tako. In teh fotk je res velik, ker na vsakem potovanju ali pa na vsakem takmo oddihu, na katerem si, par fotk, tak in tega je v neskončno. Ne? A nimaš toč probleme s tem objavljanjem na socialnih omrežjih? Jaz imam te probleme. Jaz recimo...
čim manj se izogibam objavljanju česarkoli. Ne okay. pozitivnih stvari, ne negativnih, yeah, čim yeah, manj. Ja. Jaz itak pravim, jaz nimam Facebooka, jaz imam fotobook. Ne? Jaz imam za fotke to. Yeah, jaz imam za fotke yeah. svoj profil. Ful mi je fajn to, ker dobiš tiste spomine nazaj. Vsak dan ne, dobiš spomine, kje si bil in točno lahko nazaj gledaj. To so edine fotke, ki jih jaz imam. Jaz ostalo vse brišem. Ne? Nimam jih v mobitel, ali pa da bi jih nekaj sanjeval na računalnik, ali pa karkoli. Ne? To moš pa nek tak digi točno album. Točno to. Točno označim, kje sem bil, kdaj je to bilo, kjer kraj je bil, to mi je ful pomembno in potem dobim recimo zdaj za, ne vem, 10 ali pa 12, ali koliko let imam že ta Facebook, točno kje sem bil danes, na ta dan, pa pol tiste slike vidim, nekak recimo se spomnim, ne, doživiš spet to, ne, ker doskrat razmišljam jaz o tem, jaz ne potujem zato, da odklukam pa grem, pa mi sploh nič ne ostane, ne. Ampak razmišljam, meni ostane v glavi, jaz točno pol tiste podobe vidim, ne, glasove slišiš, barve, karkoli, zato mi je to fajn. Selfije nikoli, jaz nimam enega selfija na Facebooku, da bi se jaz sam slikal. Dobro, sam, dobro. Ja. Ti si gor. Ampak je, portret pa ja. Portreto, ja. Okej. Okay. Portreto je milijon, ja. Dobro, ja. Pol milijona, dobro. Pol milijona. Ej. Pa se so lepi. Kaj pa sicer, seveda, kaj pa sicer meniš o socialnih omrežjih tipa, okej, okay, Facebook imaš, ne? Ja. A imaš še kakšen Instagram? Samo to imaš. Samo to imaš. Ne, sam kaj pa Facebook. Sicer meniš o tem, tvoje mnenje o tem? Glej, vsak uporablja te socialna, te medije, koliko mu pač, koliko se sam odloča, ne. Pustimo to otroštvo, problematika pri otrocih, kar se tiče tega, ne. Mi, odrasli, lej, nikomor ne škodeš, če ti misliš, da imaš premalo slik, preveč slik, delaj, kaj ti paše. Jaz itak ne obešam tega nikoli svetovno, ampak to vidijo samo prijatelji, ki so. No in koliko teh prijateljev, koliko sledilcev imaš? A so to sledilci? Recimo, ja. Prijatelj imam, in to so res prijatelji, ki jih poznam. Okay. Jaz vsaj ga poznam, kaj ga potrdim. Številka. 600. Ja. Od tega je ogromno, recimo, a veš, bivših dijakov, ja, ki niti zločajno, po moje več Facebooka niti ne uporabljajo. Ja, ne? Ja, to veš, potovanje, kako ga spoznaš, recimo, kje je po svetu, ne? Pa si pol nekak v navezi. A to te ne moti, da kar daš na net, zmeri ostane tam? Ne, zato ker dam točno ciljno, vem, kaj dam. Nikoli ne bi dal kaj nepremišljenega, kar bi recimo naredil, ko sem bil študent. Takrat bi, verjetno. Mm. Okay. Bojda si premišljen potrošnik, kar pomeni, da ne kupuješ veliko, tisto, kar pa kupiš, je pa kvalitetno. Ja. Ne? Ja. Odvisno. Le na neke firme pa to ne polagam neki. Ne? To mi ni najbolj pomembno, ja. Da bi zdaj pač bili čevli 300 evrov, ker so za 100 evrov tudi lahko čist fajn čevli. Ne? Včasih mi je za kake stvari take nepotrebne, mi je žal. Tist razmislim. Ne? Za potovanja pa za te gurmanske podvige mi pa ni čist nikoli žal. To pa vase vlagaš. To se pravi, večkrat omeniš in povdariš, da voziš samo en uporaben avto. In to je Mercedes. Torej, karkoli že uporabljaš, uporabljaš najboljše, nisi varčen in rad si privoščiš najboljše stvari. Ne varčuješ na hrani, na avtu, na sebi, na potovanju, na obleki. Zdaj pa vprašanje, kako je to mogoče, ker imaš samo učiteljsko plačo? Ma je mogoče. In ta učiteljska plača ni zdaj neka bogatija, ni mizerna, ne, ampak pač prav za velik luksuza pa tudi ni, ne? Ne, ni, ampak če dobro razmisliš, če dobro razporediš neke finance, če si premišljen, če imaš še kakšne stvari malce privrčevane, recimo, ne, se to vse da. Pazi to zdaj. Tvoji predniki izhajajo iz Madžarske. Priimek Bamfi naj bi bil madžarski plemiški priimek. A kaj drži od tega? Absolutno. Zato sem tudi lani sem v bistvu prvič šel tudi na Lendavski grad, ker sem hotel to videti, te zapise, to dokumentacijo. To je bil grad v Lendavi, ki je pripadal v bistvu tej rodbini, ne, kar nekaj rodov je bilo Bamfijevih, to je bilo Bamfy. Ja, to so bili eni plemiči, to je bil tam Prekmurje, pa del Hrvaške v bistvu, ne, jaz pravim plava kri, karkoli so že bili, ne, in jaz sem ta potomec njihov in to je to. Obstaja vasica na mejni prehod Slovenija-Hrvaška, ki se ji reče Bamfi. In tam smo šli enkrat čez, še v
pred leti, ker sem bil še otrok in smo bili štirje bamfiji v avtomobilu in smo hoteli čez tisti mejni prehod in hoteli smo v pasu še imeti štemple po mejnega prehoda bamfi in je on cariniku nečti pojasno, kaj se štirje bamfiji grejo v bamfijo čez mejo. Dejansko si svoje družinsko drevo šel tok nazaj, da... Tam je celo obešeno nagrado. Nekak bi pričakoval, kaj bi pričakoval, da te podatke dobiš v cerkvah ali ne vem kako, oni ali pa ja, oni ima ja, te. Ja, ja, ja. Ok, gremo naprej, super. Dobre, modra kri pa to. Modra kri. Znaš tudi lenariti, oh. Če je treba, se pravi, kako lenariš? Preko, pred televizorjem? Ja, to, ja, pač dobro, pred televizorjem recimo kaj pogledaš, ne? Zdaj, če ni zanimivo, pol je to, ali če malo sam listaš po televiziji, pol je to zelo dobro dobra uspavalna tableta, ne? Ker šport, kaj gledaš? Zaspiš takoj, smučanje. Smučanje? Obseden. Alpsko smučanje? Alpsko, pa skoke. Mene pa dolgočasno. Mene pa ne. O, mene pa dolgočasno. Smučanje spremljam, in, ja, seveda, ampak spremljam nekako mi je... Nekako mi je tak adrenalin, no, to že od majhnega, ne, že, ko so bili ti križaji in to smo že tudi z očetom zmeri in to mi je še zdaj, preberem tudi kaj, ne, to mi je zelo zanimivo. Kakšne igrce, to priznam, evo, to mi je igre. Igrce? Ja, kaj? Ja, to mi je relaksacija. Računalniške? Ja. Kaj igraš? Cash, Candy Crush, kako se reče? Ne vem, jaz... Neki, pač... S cashom neki... Ne. Tale, kako se re... Candy Crash. Crash, aha. A je to? Bomboni se zale... Kaj, ja, neki pač kombiniraš ene kombinacije, pa pogreš v naslednji level, pa to. Sprostitev mi je. Totalna sprostitev mi je, taka. A veš, ko priješ, recimo, ko priješ šole, ne? Mi je to fajn, veš, da imaš svojih pol urce, ne? Da je tišina lepo, pa mal stres. To sem presenetil, tega pa nisem imel. Ja, Igrce, ja. Bravo. To ne vedo s ljudi. Zelo pomembna ti je barvna usklajenost oblačil, stilski čevli, drugi kosi, oblačil in tako. Tvoja najljubša barva je rumena. Rumena. Ja. In da na čevlih nimaš nikoli čevljev brez vezalk. Nikoli ne nosiš čevljev brez vezalk, razen natikačo vrej. Res je. Imaš kakšne? Ne. Ne. Operacijo, ki si jo v zadnjem času opravil, pred mesecem dni se mi zdi, si opravil operacijo na... Obeh očesih. Obeh očesih. Tako. Kaj si pa operiral? V bistvu ti zarežejo 2 mm pač na očeso, ne? Potem ti tvojo... Sam 2 mm, to je ful, pišu. Za to, okoj to ful. Ja, ja. Ne? In skozi ta 2 mm ti v bistvu potem on ti razbije tvojo lečo, ki je odzad v očesu, razbije... Ne, in to se ročno dela. To so, mislim, to so fino mehaniki, ne. To je nekaj najverjetnega. Dobro, ročno z aparaturami. Seveda, ja, ne, ja, seveda. Ja. In potem ti to, ki je, ba je en centimeter, on tebi to, ko razbije, vam potegne in ti zamenja lečo, ne. In dobiš umetno lečo in to je zdaj do konca življenja, ne, ker je umetna. In je v bistvu ta odzad, ki je, ne, to zdaj ni leča, ampak je odzad leča, ki je v očesu. Kakšna razlika od prej pa zdaj? Oni tebi v bistvu, ti imaš pregled, ne, ti ja, vse ja. Ti meritve naredijo, ja, a si sploh sposoben kandidat za to primere, ne, vse pritiske, vse ne more vsak, ne. Lahko je gensko, lahko je kakšna mrena, lahko je karkoli, ne naredijo vsem to, ne. Jaz sem bil super kandidat, jaz sem se dost odločil, zato te draga operacija, to je zelo draga operacija. Za eno oko? A to moram povedati? Ma ne, za zanimivost je to, ne da moraš, za zanimivost. Eno ko je 2000 evrov. Se pravi, 4000 evrov sta oba očesa, ne. Oni tebi v bistvu naredijo na tvojo dioptrijo, ne, zdaj imaš pa navadno, pa imaš duplo, pa imaš tri, pa imaš vse živo, različne leče so, ne. In jaz imam tisto, ki je v bistvu najdražja, zakaj? Zato, ker to je potem za daleč, za sredino in za blizu. Vse, ja. In zdaj vidim, kaj sokol in se mi je svet spremenil. To je neverjetno. Jaz nisem dijako več jasno videl v obraz v učilnici. Oni, ki so sedeli odzad, meni so bili vsi isti. Pa še prej si rekel, a je to drago. Lej, se tudi učala so drago. Absolutno. Pa v kvirji, pa to, absolutno. Pa je tako, je smo na Jurja lahko. Ne? Jurja in a, ta veš? Jurja, ki se ti spreminja, to je pač po razgovoru z tole doktorco na tej kliniki, ne, je pač rekla, lejte, ta očala progresivna, ki so tudi obstajajo. Ne, se to ljudje čist, ampak to je na leto 1000 evrov lahko. Zdaj si pa zračunaj. Zanima me samo še to, ko si ti šel na to operacijo, a si mogel, a je kakšna posebnost, da to boli, a moraš biti kaj v temi, ali ne. A to, ti vse, glav greš kar v službo, lahko, pa delaš, ne lahko, vem. Lahko. Ti greš najprej na eno oko, vse čutiš.
Vse čutiš, nič ne boli, ker ti si prisoten. Ja, ja. Ker odpri, zapri, gledaj v tole, ne, in se premika ta tvoja. Ne. Pol naenkrat se začne sam neki vrtet, neka rumena svetloba. A si to se pomeni, kaj bal? Ja, seveda. Seveda. To pomeni, da gre leča, je le oko. Seveda. Kaj če gre kaj narobe. Ne. Ti lečo, ko ti lečo zame ven, tisto ta staro, ne, v bistvu se ti samo neke svetlobe prelivajo in cel cajt te zaliva voda. Ne, cel cajt se zaliva ti voda. Spira voda. Tako. Maš pa seveda, dobiš pa kapljice, da ti omrtviči pred tem. Ne. To je to. Traja 10 minut. Traja 10 minut, ti stavi novo, drugo lečo, tole umetno, narejeno zate, ne, na tvojo dioptrijo in to je to. Naslednji dan pri doma normalno pač počivaš, ne, daješ kapljice, naslednji dan imaš kontrolo in greš tretji dan v službo. In potem sem z enim očesom videl, s enim pa ne, se tudi jaki ne vejo. Počez en teden imaš pa še drugo oko, pa pol ista procedura. Ni mi žal, prej bi moral, in če bi vedel, bi šel že ne vem kdaj prej. Za sebe praviš, oziroma ne za sebe praviš, da kar se tiče poučevanja na šoli, meniš, da je četrtina, ena četrtina, to se pravi 25% je priprave na pouk in kar 75% je teatra. Kaj? Kaj to pomeni? Odra. Odra, kako odra. Nastopaš, kako odra. Podaš, kakšen način podajaš, a si zanimiv, a si smešen, humoren, zabaven, nesramen, a si mrtv, ali ne, a si mrtev, a prav. Živiš, a tuliš, a si agresiven, 75 karkol. Teatra, ja. Pa 25 teatra. Ja. Ti si lahko pripravljen v nulo. Se lahko ti cel dan pripravljaš za uro, ja, ki jo boš ja. Imel jutro. Ampak, ne? Če si mrtv... Ne bo nič ratalo. In to dijaki vejo. Ja. In to dijaki vejo. Ne? Se moram reči, da se s tem strinja. Ti si lahko totalen strokovnjak na svojem področju, ampak bodi strokovnjak v nekem arhivu, pa delaj na tej strokovnosti. Ne? V razredu ti to vedno ne pomaga. Učitelj pač moraš biti rojen. To je dejstvo. Ta teater je od razreda različen. Se pravi, nek si ga prevočeš lahko malo več, nek sigurno, malo manj, sigurno. Nek rata tako, nek ja, drugače. Nek je čistnične rata, nek je rata. Mislim, delaš isto snov, pa ste čist dve različni uri. Ne? Ja. Niti slučajno ne mora biti isto, kaj druga publika. Ja, je teater, apsolutno smo na odru. Tehnologija v šoli. Tehnologija v šoli, nisi glih čim, nisi glih ne, pristaš tehnologija, ne, kot tudi jaz nisem. Ne, ne. Se pravi, ni pomembno. Ful se mi zdi, da se dela, trudi se na tem, dela se na tem, da se poskuša pouk čim bolj digitalizirati z različnimi, ne vem, PowerPointi, s takimi učinki, ne vem kašnimi. Kreda in tabla nista več načuredna. Ne? Ja. Ja, absolutno je to prihodnost, verjetno, žal, ne, to je dejstvo, da bo to prihodnost vedno več te digitalizacije pouka. Jaz učim tuji jezik je živ jezik in ja še vedno prisegam na poslušanje, na govorjenje, na ponavljanje, na dialoge in na žive situacije. Take, in učitelj mora biti tisti, ki nadomešča tehnologijo, ne? Absolutno. To ti je lahko samo v pomoč. Samo v pomoč, za popestritev. Ja. Evo. Strogo ločiš prosti čas od službe. Ja. Se pravi, če ti jaz napišem nek mail v soboto, ga boš odgovoril v ponedeljek. Boš dobil odgovor v soboto. Bom dobil? Ja. Bom dobil? Ja. Pol ne ločiš? Ja. Lej, imam, pač na mobitelu imaš aplikacijo, tudi našo to. Ker imam tudi za privatne stvari, imam Gimnazija Poljane, ne? Mail. In pol pa, če kaj pride, če kaj uleti ali pa na tablico, pa če res ni nekaj, zdaj, ne vem, daljšega, ne, pa če to odgovoriš ali pa če je nujno, ne, potem valjda odgovoriš. Ne. Ja, kar ja. Nosim službo domov. Ne. Jaz imam zelo srečo, da blizu stanujem, da lahko grem peš. Veliko prehodiš. Zelo. Prav, hodiš peš v službo in iz nje, koliko ti 25 minut v eno smer? V eno smer. To je tisti čas, ko... Predelaš stvari. Tako. Pazi zdaj to. S tem te bom po moje preseneto. Upam, da boš malo da se bomo malo razgovorila o tem. Poigravaš se z idejo, oziroma imaš že nekako izdelan načrt, to je mogoče pretirano, oziroma dozorelo stališče ali željo, da ko bo enkrat prišel čas za umik z tega sveta, ko boš začutil, da si zelo blizu svojega konca, imaš nekako okvirno izdelan način, kako bi se želel posloviti z tega sveta. Kako si ti to zamislil, Robert Banfi? Pa zdaj ne namigujem na to, da zdaj pa, ko boš ti delal samomor, ker ne, to ne, ampak ko pride čas, vsak mu se izteče ta čas,
kako bi si ti želel, da se to zgodi? Ok. Jaz bom takrat star okrog tam 85 let. Okay. Ker bom še zdrav, pa čil, pa vse bo okay, super. Okay. Ene 85 let. Pa bom pa začel že bolehati počas. Ne? Pa pa, ja, ja, ja. No, in takrat tistega leta bom ja šel na Maldive. In bom na Maldivih. Ej, kupil enosmerno karto. To še ni splanirano, da prešparamo, točno. Ja, leto smo se malo hecali, to je res. Ja, to imam vedno eno tako idejo v glavi. Ne? In pol bom šel plavat, eno tako krasno laguno in me bo samo ena taka rahla srčna kapsa dela in bom bo odneslo morje in me bodo ribice in ostale zadeve, živali v tem oceanu indijskem krasnem, popapcele, pojedle, kar koli in to je to. Se pravi, končal bom v morju, ker sem v morje čist zaljubljen. To se pravi, da je, da zaplavaš v morje ja, in, ja, in je to to. In je to to in zaspiš, karkol. Se v nekih kulturah imajo to, recimo na Japonskem so včasih imeli, ko so šli na goro Fuji, starci, ki je prišel čas, pač si šel, tako, so šli tako, tako, in je to tako. To. To, kar smo v Indoneziji lani doživeli, kar se tiče smrti pa pogrebo, to je pa itak zgodba za en posebni šov. Ne? Tam pa čez eno leto pokopljajo človeka. Kaj, človek umre? Umre in ga čez eno leto takrat, ko naberejo dovolj denarja, da lahko kupijo tok pa tok bivolov, ki jih morajo zaklati. Kje je pa? Doma. Kje? Doma v sobi. Oh. In če je bil strasten kadilec, vsak dan z njim pokadiš cigareto. Pa to zgnije. Ja, to je... ja, bili smo na pogrebu tem. Čez eno leto so žensko, je bil pogreb neke ženske in smo bili povabljeni na ta, k tem sorodnikom. To je največja žurka, kako domre. Ja. Ja. Čist druga kultura. Čist druga kultura. To ni žalost, to je žurka. To je žurka, to je veselje. Slavijo življenje in ne nekaj izgubo. Leto, čez eno leto, ker so nabrali denar. Ok, deva to, prej sem ti omenil, v napovedniku sem omenil, da si kulinarični... Freak. Frik, uživač, ja, rad imaš ta vina, raziskuješ v kulinariki, ne? A znaš tudi, kaj si sam skuhat, ne? Raješ se prepuščaš temu, da si naročiš. Zelo rad jem, ja. Ne vice, ampak zelo rad jem, ogromno jem, ne? Če je le možno v vsaki deželi, ker sam probam res tisto, kar ni glih na vseh menijih, pa kar ni najbolj legalno, jest. Torej kaj? Psa. Morski, ali kaj? Ne. E, psa? Kje ste to? V Aziji. Ja, na Kitajskem. Sem jedo psa, recimo. Ne? Potem razne te žive, razne žuželke, dobro, te na grilu, te kobilce, pa to je nekaj normalnega, e, recimo pa, v Mehiki. Kaj pa bilo tazga najbolj nenavadnega, kar bi rekel, da si... Ok, pes je nenavadno. Pes je nenavadno. Za naš prostor je pes nenavaden, kot je konj za britanski prostor tako, nenavaden. Tako, ne? Tako. Kaj sem še jedo, recimo? Dobro, te razne šnopse, ki so notkače, ne? Tiste je tudi zelo... To si bolj srknu. To bolj srkneš. Potem pa v Venezueli smo bili pri enih indijancih, recimo, so pa take gliste ogromne, tak debele, ne? Žive. In oni to živo jejo, ne? Ker je ful bel. Ali jih kuhajo za odojenčke, tam ali jih po štirih pa jih pobirajo, ne? Ali pa tudi lahko ješ živo, ne? Uno glisto, ogromno, ne? In kdo bi to probal, valjda jaz, ne? Samo sem ga prosil, ne mi glavo odgrizne. Ker če ti daš glavo, odgrizneš, se ti zazobni ustnico. In jo težko dobiš stran pol, ne, in te rani. Tako da mi je on, pa rekel sem mu, ne mi sprazni, ono. Ja. Čak, filme sva nekako obdelala. Glasba, to nismo nič še glasba. Ti si nekako rocker, a? Ja. Rocker po duši, jo. Red Hot, Chili Peppers, Faith No More, Faith Metallica, no, Nirvana. Ja. To je bila glasba na faksu, recimo, na vse koncerte, Milano, Dunaj, to, kjerkoli so se pojavili. Ne. Tudi v Ljubljani, recimo, Križanke, Tivoli takrat. To je, posod smo bili, no, pa po teh klubih študentskih. A obiskuješ veliko koncertov? Ne? Več. Prej več. Ja. Kateri je pol tak zadnji pomembnejši koncert, ki si ga obiskal? Te zabavne glasbe, misliš? Rock glasbe. Ja, po moje še po takrat zelo hiter po študentskih letih. Ja, je bilo. Mislim, da Milano, Red Hot Chili Peppers. Ok, deva za na konec. A mogoče veš tvoj, kako te kličejo dijaki, tvoj vzdevek? Tudi jaz ne. Banfi verjetno. Banfi po moje. Nimaš nekega. Po moje že naš prijem. Moj prijemek je že en tak poseben, ne? Vem, da enkrat, ko sem imel eno skupino, pa so dobili ime, ne, da jih bo Robert Banfi poučeval, ne, nemščino, je ena ženska rekla, da je mislila, da bo črnec prišel.
To, da, je to črn, da je to afriški primek. Pa je bila tudi presenečena, ki je mene zagledala. Po moje Banfi, ne vem. Deva, za, kot zadnje vprašanje, življenjski moto. Carpe diem. Točno to. Točno to imam tukaj napisano. A imaš res? Res. No, res, vidiš. Res. Se pravi, da uživaš tukaj ja, danes, ja, ja. Kakor se pač da. Čisto nič ni samoumevno. Jutri je lahko treba izkoristiti. Čist, absolutno. Lahko je čist drugačno življenje imamo lahko jutri. Nič ni samoumevno. Ok, s tem bi jaz zaključil najin pogovor. Robert, mislim, da sva bila odlična. Ja, super. Zanimiva, sproščena, izvrstno si nam pojasnil svoje doživetja, razkril svojo osebnost. In na tem mestu se ti zahvaljujem za pripravljenost, da si sodeloval na Poljanskem kavču. Mi se pa spet vidimo kmalu z novim gostom na istem kavč kanalu. Čauke, čauke! Ej, zdaj pa na koncu imam jaz zmeri še neko presenečenje. In ker vem, da imaš doma v svojem urejenem stanovanju tudi nek predal, sladki predal, ja. Ja, namenjen sladkarijam in dobrotam. Ti jaz prilagam neko malenkost za hude čase. Oh, je super, hvala lepa. O, lint, to je pa nekaj posebno. Vmes pa sem se odločil, da bom zaključil kot presenečenje z neko pesmijo, ki so ti jo predvajali, zapeli zadnji hajavci, ki si jih imel pred dvema letoma na maturantskem plesu. In jaz sem si to pesem zapomnil, nekako mi jo je uspel dobiti po nekih kanalih, tako da to pesem imam in jo bom probal tukaj odpeti, da še sebe malo kle. Super. Spromoviram. Super. Smo? Ti najvišji si na celi šoli, le na smeh bi radi pričarali ti. Na, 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 na. Zajebo. Doč imaš špas in vse te fore, predstavitve blesov nočne more vseh hajavcev, oh, auf traum, da petico to dobim. To je vse, kar si želim. Eins, zwei, drei, vier, robi, ne bodite tako grobi, nasmejte se, saj se spodobi. Saj s Poljan odhajamo, robi, ne bodite tako grobi, nasmejte se, saj se spodobi. Izpred zaslonov odhajamo, vaši kavčarji. Čauke, čauke!